Spoštovane, spoštovani, dovolite mi, da pričnemo posvetom prehranska varnost kot strateška dobrina, ki ga organizira Komisija Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, v imenu katerega bom vodil današnji posvet. V imenu organizatorjev pozdravljam vse prisotne in še posebej ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano dr. Jožeta Podgorška, evropskega poslanca Franca Bogoviča in vse referente današnjega posveta. Pozdravljam kolege državne svetnike, poslance in druge prisotne v dvorani in vse, ki bodo po svetu prisluhnili v neposrednem prenosu na spletnih straneh državnega sveta in preko povezave na spletni strani STV Skledar in preko YouTube-a na Twitter povezavi. Na današnjem posvetu bomo spregovorili o hrani kot strateški dobrini. V vabilu na današnji dogodek smo zapisali: globalne razmere kažejo, da postaja hrana ključna geostrateška surovina in bo skupaj z vodo usmerjala prihodnost sveta. V pričakovani negotovosti, razmerah nestabilne oskrbe s hrano na globalni ravni postaja vprašanje lokalne, regionalne in državne samooskrbe s hrano zelo pomembno. Znano je, da slovenska pridelava ne pokriva naših potreb po kmetijsko-živilskih proizvodih. Zastavlja se vprašanje, kako povečati prehransko varnost in tudi, ali jo potrebno zapisati v ustavo. Kot smo to storili leta 2016 v primeru pravice do zdrave pitne vode. Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano državnega sveta je že aprila 2020 obravnala moj predlog pobude za dopolnitev ustave s pravico do prehranske varnosti in predlaga njeno širšo obravnavo. Zaradi COVID-a smo posvet prenašali, no danes smo vseeno tukaj. Posvet je namenjen pridobiti dodatnih mnenj in pripomb, ki bi se jih upoštevalo pri oblikovanju končnega predloga te pobude. Ali je sploh tudi ta pobuda potrebna? Današnji posvet smo bolj namenili drugim v verigi in ne toliko kmetijsko-gozdarski zbornici, zadružni zvezi, sindikatu kmetom, ki se zavedamo, kaj pomeni samooskrba in prehranska varnost. O tem smo hoteli več slišati od ministrstev za kmetijstvo, ki je naš resor, ministrstvo za družino in socialo, ministrstvo za gospodarstvo in tudi ministrstvo za obrambo, ali je hrana strateška dobrina. No, sedaj pa k uvodnim nagovorom. Najprej bi nam moral po programu spregovoriti predsednik Komisije Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Cvetko Zupančič, vendar zaradi družinskih težav, smrti v družini, se opravičuje in nas vse skupaj lepo pozdravlja. Najprej, tako k uvodnem nagovoru, vabim ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, gospoda dr. Jožeta Podgorška. Spoštovani gospod Tomažič, spoštovani vsi visoki gostje, predsednik kmetijsko-gozdarske zbornice, predsednik zadružne zveze, varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano, predsednik Slovenske ljudske stranke, nekdanji minister, pa ne bom našteval, no, ker bom že v tem delu predolg. Res vas iskreno in lepo pozdravljam. Tema današnjega vašega posveta v hramu demokracije je zagotovo v tem trenutku ena od tem, ki je ključna tudi na nivoju Evropske unije. Ravno zaključujemo naše polletno predsedovanje, še nekaj dni nas loči od formalnega zaključka in verjemite mi, da smo se v teh pol leta praktično vsaki seji sveta kmetijskih ministrov pogovarjali o temi, o kateri danes govorimo. Hrana, strateška dobrina. Nastavljali to temo iz različnih zornih kotov. Tudi, ko govorimo o mednarodnih sporazumih, Evropska unija, ostali svet, ko govorimo o strategijah, ko govorimo o pričakovanjih evropskih državljanov do prehranske varnosti, do hrane v republiki, v Evropski uniji in tudi v Sloveniji, v Republiki Sloveniji. Kajti, vemo, da je Evropska unija naslovila prehrano preko številnih strategij, od vil do vilic, biodiverziteta, Evropski zeleni dogovor in tako naprej, kjer posod pričakuje bistveno večji okoljski vpliv.
oziroma okoljski doprinos k trajnostni rabi naravnih virov. Strategije predvidevajo bistveno zmanjšanje fitofarmacevtskih sredstev, gnojil, antibiotikov, povečanje deleža ekoloških površin, s čimer se verjetno vsi strinjamo. Ampak v tem trenutku verjetno se vsi zavedamo, da za dosego teh ciljev v relativno kratkem časovnem obdobju potrebujemo nova znanja, nove tehnologije in bo morala Evropska unija vlagati izrazito v pridobivanje teh tehnologij. Na drugi strani se verjetno vsi strinjamo, da sprememba kmetijstva z bistveno manjšim okoljskim vplivom na drugi strani tudi pomeni verjetno, zaenkrat še ni komisija predstavila učinkov teh strategij, ampak vsi na nek način predvidevamo, da se bo zaradi teh visokih ciljev tudi hrana v Evropski uniji verjetno malenkost podražila. V primerjavi z ostalim svetom, ki teh standardov ne izpolnjuje. In zato kmetijski ministri Evropske unije, tudi v času našega predsedovanja, ustrajamo, pozivamo komisijo, da na to, da je na te standarde pridelave hrane v Evropski uniji pozorna, tudi pri sporazumih, ko jih delamo s tretjim svetom. In da za hrano, ki bo prišla v Evropsko unijo, pričakujemo, da je pridelana pod enakimi standardi, kot je tista, ki je pridelana v Evropski uniji. In na drugi strani, tudi sam kot predsedujoči, sem tudi na tiskovni konferenci večkrat podaril en stavek, da na drugi strani tudi od evropskih davkoplačevalcev, od ne nazadnje tistih, ki pričakujejo spremembo kmetijstva v Evropi, mi kot ministri pristojni za kmetijstvo pa pričakujemo, da bomo znali to nagraditi tudi z nakupnim odločanjem. Torej, da ko bomo na policiji izbirali hrano, da bomo izbrali hrano, ki bo imela čim manjši okoljski vtis in bo pridelana pod temi visokimi standardi. Tokrat velja obojestransko. Nekdo od nas pričakuje, mi od njega pričakujemo, da bo to nagrajeval z nakupnim odločanjem. In to sem sam kot predsedujoči kar nekajkrat ponovil tudi na tiskovnih konferencah na nivoju Evropske unije ob zaključku sveta. Pa se pripeljimo nazaj v Republiko Slovenijo. Izjemno sem vesel, da smo v času priprave strateškega načrta skupaj z deležniki, zbornice, obe dve zbornici, mladi kmetje, zadružna zveza, sindikat, kot ključni deležniki, ob vseh ostalih sestankih z vsemi ostalimi skupinami, društvi in tako naprej, uspeli vsebinsko bolj ali manj kar dobro, dokaj dobro uskladiti vsebino strateškega načrta za bodoči razvoj slovenskega kmetijstva od leta 2023 naprej. To je bil prvi korak, na katerega sem bil izjemno vesel, da se vsi skupaj zavedamo strateškosti tega našega področja. Kot kmetijski minister pa sem še toliko bolj vesel, da je vlada Republike Slovenije, ali lahko rečem, da je Republika Slovenija prepoznala kmetijstvo kot eno od ključnih strateških panog naše države. In ne samo na deklarativni ravni, ampak tudi prvič odstopa Slovenije v Evropsko unijo na finančni ravni, kjer smo dodali v drugi steber dodatnih 310 milijonov evrov in če pogledamo zdaj drugi steber skupne kmetijske politike, bomo ob 550 milijonih evrov za petletno obdobje dodali še 540 milijonov slovenske udeležbe. En del, če bi jo mogli tako dodati. In to me res navdihuje s tem, da si upam trditi, da ta vlada Republike Slovenije resnično razume pomen strateškosti te naše panoge, v kateri delujemo. In tudi sam osebno, mislim, da mi ni treba ponavljati, da ocenjujem, da je hrana strateška dobrina. In ponovno se bom dotaknil malo proti Evropi. Tudi kot predsedujoči ali pa kot minister sem vedno znova zagovarjal eno načelo, da je prehranska varnost Evropske unije enaka prehranski varnosti vsake države članice. In ne kar tako, kajti COVID, energetska kriza in tako naprej, nam je pokazala, da ni več tako samo po sebi umevno, da odkjerkoli dobimo hrano na slovenske police, da je svet postajal večji, kot je bil. In pogledamo primer Velike Britanije po Brexitu, ne, spomnimo se nekaj mesecev nazaj, ko so na črpalkah ljudje čakali na gorivo kot v 80-ih letih ranke Jugoslavije, ko so bile trgovske police prazne prehranskih izdelkov iz enega čisto preprostega razloga. Gorivo je bilo dovolj, hrane je v Veliki Britaniji več kot dovolj, kje se je zataknilo? Pri šoferjih, ki bi vozili kamione.
Zaradi Brexita ni bilo več prostega pretoka ljudi, oseb, delavcev iz ostalega dela Evrope in zato niso imeli šoferjev, ki bi vozili. Imeli so kamione, imeli so gorivo in tako naprej. Vsega je bilo dovolj. In iz tega zornega kota mislim, da je prav, da to temo naslavljamo na vseh nivojih in sem tudi hvaležen organizatorjem današnjega dogodka, da so to temo odprli tudi na nivo morebitne spremembe ustave. Kajti hrana je strateška surovina in je takoj za vodo tista, ki jo največkrat potrebujemo. Nekaj, morda kakšen dan dlje zdržimo brez hrane kot brez vode, ampak skomo nekaj dni dlje. In je prav, da imamo in resnično podpiram to pobudo, da bi tudi na nivoju ustave Republike Slovenije zapisali to pravico. Pa mi dovolite samo še par misli. Iskreno mislim in mislim, da tudi s svojim delovanjem v vlogi ministra skrbimo za ekipo, da to tudi udejanjamo. V teh dneh končno se zaključuje saga okrog seminarsko-poskusnega centra, selekcijsko-poskusnega centra na Ptuju, seminarne Ljubljana in jaz resnično upam, da smo zdaj proti koncu tunela. Torej, da bo ta selekcijsko-poskusni center na Ptuju, seminarski poskusni center na Ptuju prišel v ras Republike Slovenije. Semena so ena od izjemno pomembnih strateških dobrin. Drugo, kar sem že omenil, strateški načrt, skupaj z vami sem se boril in sem tudi tukaj hvaležen za vse, ki ste pomagali pri tem, da smo dobili dodatne sredstva. In verjemite mi, da še nikoli nisem bil tako vesel, ko smo kot v tem zaključku pogajanj, ko smo znali vsi skupaj stremeti k istemu cilju. Deležniki, minister, pa vendarle na koncu dosegli tisto, kar mislim, da kmetijstvu pripada. Brez vas bi mi težko uspelo. Verjetno tudi obratno. Ampak brez vas bi mi težko uspelo, ali pa bi nam to težko uspelo, da se ne bom pripenjal kakršnih kol medalj na svoje rame. Ko govorimo o varovanju kmetijskih zemljišč, smo imeli včeraj temo v tej komisiji za kmetijstvo in tudi tukaj ohranjamo visoko ambicijo po varovanju kmetijskih zemljišč. Še več, v letošnjem letu bomo verjetno odpravili zaraščanje na več kot 200 hektarjih, kar je več kot v zadnjem desetletnem obdobju skupaj. Samo v letošnjem letu. Seveda, spremembo uredbe in s finančno spodbudo je ta ambicija postala res velika. In za več kot 200 hektarov imamo že odobrenih, samo še ne, čisto v celoti, nekateri že izplačeni, nekateri pa še ne, prijaviteljem na tem ukrepu. Torej, zavedamo se tega. Naslednji korak nas čaka, da bomo zagotovo znali to našo slovensko verigo preskrbe s hrano, tudi udejaniti na način, da bomo imeli večjo samooskrbo in tako naprej. Za ta korak bomo spet potrebni vsi. Brez kmetov, brez vas nam ne bo pomagalo niti dodatnih 310 milijonov. Kajti sedaj nas čakajo investicije v večanje dobrobit živali, prilagajanje na podnebne spremembe, modernizacija kmetijskega živilsko-predelovalnega sektorja, digitalizacija in tako naprej. Torej, menim, da je nas čaka še pomemben korak v izvedbenih dokumentih novega programskega obdobja, to bomo delali v naslednjih mesecih. Strateški načrt počasi je na poti proti Bruslu. Ampak v tem izvedbenem delu nas čakajo še izjemno pomembni koraki, predvsem pa izjemno pomembni koraki na kmetijah, na kmetijskih gospodarstvih in tudi v živilsko-predelovalnem sektorju, vključno z dopolnilnimi dejavnostmi in tako naprej. In računam na to, da bomo skupaj z vami uspeli poiskati tiste ne samo ukrepe, ampak tudi načine, kako podeljevati to pomoč na čim bolj enostaven način, pa še vedno skladen z akreditacijo naše agencije, zato da bo ta prehod bistveno lažji. Ampak sedaj so na vrsti kmetijska gospodarstva. Tako da jaz osebno sem optimist, dovolite mi ob zaključku, da ta optimizem prenesem tudi v lepe želje, pred nami so prazniki, vsem želim prijetno praznovanje prihajajočih praznikov, miren Božič, predvsem pa novo leto, naj bo takšno, kot si ga želite. Jaz vsem skupaj spomni, kakšna skrita želja, tudi sam jih imam nekaj, pa ne osebnih, ampak za področje kmetijstva, predvsem, da nehamo to naše kmetijstvo
tepst z vsemi naravnimi ujmami, težavami, COVID-i, naftno, energetsko krizo in tako naprej, da bomo končno začeli tudi na kmetijstvu malo bolj normalno dihati. In res iskreno želim to tudi vam, kajti v tem letu se nam je nagrmadilo vse. Pa če se je že moglo nagrmadati, bo to pravi čas. Če se je že moglo. Zakaj? Zato, ker smo tudi na podlagi teh izkušenj vendarle prepričali vlado Republike Slovenije do tega, da je kmetijstvo strateška dejavnost v naši državi. Tako da res iskrene želje k mirnemu letu, ki je pred nami, še bolj mirnim, blagoslovljenim praznikom, ki so pred nami, zahvala organizatorjem za naslavljanje te izjemno pomembne teme, ki je na mizi. Tudi po tem uvodnem delu vas bom praktično zapustil, bojo pa naši kolegi ostali tukaj zaradi vseh ostalih obveznosti. Evropa nam je pustila, malo sledi, priznam, ampak tako je. Ostanite zdravi, ambiciozni še naprej in optimistični. Jaz sem prepričan, da bomo skupno interakcijo lahko dosegli še marsikaj. Hvala lepa. Gospod Pozoršek, hvala za vaš nagovor in pozdrav. Pozdrav s posveta. Ja, res je, veliko smo se pogovarjali, veliko dogovarjali in upam, da bodo rešitve pozitivne v prid slovenskega kmeta in slovenske samooskrbe. Sedaj pa vabim gospoda Bogoviča, evropskega poslanca in mu dajem tudi besedo. Hvala lepa za povabilo, za to priložnost in lep pozdrav vsem, ki ste zbrani tu v dvorani, kot tisti, ki spremljate ta današnji posvet na zelo pomembno temo. Ko govorimo o varnosti, imamo običajno v misli tri ključne varnosti, se pravi vojaška, energetska, prehranska varnost. In v preteklosti smo, ali pa v zadnjih desetletjih smo vse te tri varnosti, mislim, da je malo kar za samo po sebi umevne, kar pa dogodki zadnjih tednih, mesecih, letih kažejo, da temu ni tako. Ni samo umevno več, da je vojaška varnost zagotovljena, vidimo, da se iz navidezno oddaljenih bližnjevzhodnih področji selijo te stvari na Krim, na Ukrajino, Balti so prestrašeni, kar se varnosti tiče, Poljaki ne spijo mirno. Energetska kriza je pokazala, kako je Evropa ranljiva, 101 milijardo uvožene milijardo evrov na dan uvožene energije iz precej nemirnih okolij in politično nestabilnih nam postavila energetsko varnost pod vprašaj, na nazadnje je tudi energetska revščina pred vrati. In tretja, prehranska varnost je tista, ki smo jo tudi imeli za samo umevno in o tem, da vemo, da govorimo o tem, da je prehranska varnost zagotovljena takrat, ko imamo dovolj hranljivih, kvalitetnih živil na razpolago in da so tudi dosegljive, kar se cenovne razmer tiče večini ljudi. In v tem razvitem svetu smo na nek način imeli to zagotovljeno prehransko varnost, vemo pa, da je dan še zelo veliko ljudi lačnih in da je to slaba milijarda ljudi, ki so danes pravzaprav še lačni, 2 milijarde ljudi, ki so neprimerno prehranjeni, po drugi strani pa tudi, ne vem, milijarda pa pol ali pa 2 milijarde debelih ljudi na svetu. Kar se tiče te prehranske varnosti, je po svoje zelo simptomatično, da je v zadnjih letih ali pa desetletjih postala hrana vedno bolj komercialna dobrina, da na področje tudi kmetijstva, prehranskih sektorjev se vedno bolj čuti vpliv multinacionalk, sedaj tudi z vidika posesti kmetijskih zemljišč je vedno večji in da prihaja na to področje ta velik kapital in da je v bistvu na trgu potem tudi ta velika volatilnost cen, ki po svoje dela težave na eni strani tako pridelovalcev, se pravi kmetom, na drugi strani pa tudi potrošnikom. Zanimiv je recimo fenomen Kitajske, ki je pred nekaj leti sesula ali pa na nek način pomagala evropskemu prašičjemu trgu do tega, da je prihajal do velikih zaslužkov, zdaj ko so nam pa iz Evrope pobrali večino koruze ali pa veliko koruze, imamo pa na drugi strani druge probleme, ki so tudi problematični. In zagotovo je demografija sveta tista, ki na področju prehranske varnosti dela svoje. Vemo vsi, da je prva milijarda ljudi bila okrog leta 1800, druga
tam okoli prve svetovne vojne, tretje milijarde ljudi šele 60. leta in da se sedaj že približujemo osmi. Kar je zanimivo v tej demografiji je tudi to, da vedno več ljudi živi v mestih. Ta rast prebivalstva je rast ljudi, ki so v mestih, ki nimajo elementov samooskrbe, kot je bilo v preteklosti na podeželskem prebivalstvu. In po drugi strani je dvig življenjskega standarda v teh manj razvitih državah povzročil spremembe prehranskih navad, tako da je vedno več živalskih beljakovin na trgu, kar na mizah, tudi v Aziji, kar na nek način povzroča tudi pritisk na zemljišča, kajte vemo vsi, da rabimo več površin, če želimo prehraniti z več živalskimi, če želimo prehraniti človeštvo z več živalskimi beljakovinami. Tako da pričakuje se v prihodnje še kar ta rast, predvsem rast afriških mest je tista, ki bo po svoje zaznamovala tudi prehranski trg, kajti tu bo zagotovo zelo velika potreba po hrani ravno v mestih, kjer je, kot sem že dejal, ta samooskrba bistveno manjša. Nimamo svetovne prehranske politike, so politike posameznih držav. V Evropi imamo skupno kmetijsko politiko, ki je pač ta skupnost držav že zadnjih 60 let relativno uspešno izvaja in na nek način smo iz neke lačne Evrope prešli v Evropo, kjer je hrane toliko, da je, ne vem, skoraj tretjino konča pravzaprav v završkih. Po drugi strani se pa tudi evropska kmetijska politika zelo spreminja in predvsem to, kar se dogaja zdaj v zadnjem času, se od te kmetijske preko potem politike tudi razvoja podeželja vedno bolj preusmerja zdaj v to zeleno politiko, v kateri so tudi te pomembne strategije, tudi kot je ta strategija od vil do vilic, pa biodiverzitetna strategija, gozdarska strategija in pa sama SKP politika, ki ima na nek način tudi usmeritev v to smer. Te strategije med sabo niso usklajene. Vemo, da je skupna kmetijska politika že dobre tri leta nazaj, 2018 je dal na mizo gospod Hogan, prejšnji komisar, in da je strategija Fit for 55, Fit for 55 je veliko tudi v Farm to Fork, se pravi od vil do vilic, strategija, ki je del zelenega dogovora in je na nek način paralelno vstopila v ta prostor v času sprejemanja skupne kmetijske politike. Cilji tej strategije od vil do vilic so zelo ambiciozni. V Evropskem parlamentu smo tudi zahtevali presojo vplivov, kaj to pomeni. Moram reči, da je bil to gospod Timmermans, ki je zanimivo, da je on predstavil to strategijo, ne kmetijski komisar ali okoljski ali kater drug, ampak jo je gospod Timmermans zadolžen za zeleni dogovor. In ti učinki, ki so zdaj približno se vidijo, kaj so lahko zelo zanimivi. Ne vem, ameriška študija, ki je proučila vpliv strategije od vil do vilic, je imela take zaključke, da vekolikor bi se te strategije 100% držali v Evropi, bilo to nekje 12% na podražitev hrane v Evropi, vekolikor jo bi ves razviti svet upošteval, se lahko pričakuje na 35% dvig hrane globalno, če jo bi pa cel globalni svet vsi upoštevali in izvajali, pa se tudi do 65% na podražitev hrane predvideva in pa tudi vprašljiva je oskrba. Tako da zagotovo bo ta politika bila deležna še nekega širšega pogleda, kajti, kot je bilo že rečeno, vpliva tudi na te trgovinske sporazume in na vse skupaj in bo zagotovo deležna kakšnih popravkov. Bo pa veliko tega, kar pa vsebuje, zagotovo potrebno upoštevati in na nek način videti kot smer, v katero se razvija kmetijstvo, od dobrobiti živali do okolju spremljivega kmetovanja, kajti vemo vsi, da in vplivamo na okolje, po drugi strani nas pa okolje tudi na nek način kaznuje za vse vplive, kjer je tudi kmetijstvo ena izmed tistih, ki ima svoje vplive. Kar se tiče Slovenije, sam mislim, vsi vemo, da imamo problem z omejitvo z zemljišči, predvsem z obdelovalno zemljo, da so naravne danosti za živinorejo dosti bolj ugodne in temu primerna je tudi samo oskrba. Sam ocenjujem, da imamo tudi še kar
pomankljivo infrastrukturo, to, kar lahko naredimo v kmetijstvu, ne vem, komasacije, namakanje, plestenjaki, protitočna zaščita, to je nekaj, na kar lahko sami vplivamo. Sam sem kot župan to v Krškem tudi v dejanju in imamo danes recimo zelenjadarsko proizvodno na Krškem polju, ki je zelo močna in je kar velik delež tržne proizvodne tam ustvarjen in predpogoj so je bila ravno ta infrastruktura. Tako da tu mislim, da imamo še kar nekaj za narediti. Kar se tiče skrbi za to v tem volatilnem svetu, je recimo primer Štefana Domeja. Ko greš na njegovo prašičerejsko farmo, on pove, da ko je ima silosov za 2 leti koruze, ko je dobra cena, mogoče celo proda koruzo, ko je slaba, pa napolni za 2 leti. Tako da mislim, da bomo morali to logiko neke vzdržnosti na sami kmetiji imeti v mislih, po drugi strani se bolje organizirati iz Španije, je bil zelo zanimiv primer, da so enostavno v času največje mlečne krize, ko smo jih obiskali z odborom za kmetijstvo, niso želeli povedati, po koliko plačajo mleko, ker je bila cena višja od tržnih cen, ampak so kompenzirali v celi verigi, kjer so bile od mešalnic krmil do mlekarn, do trgovinskih polic v lasti organiziranega zadružništva. Tako da tu mislim, da je ta robustnost tega sistema potrebna. So še druge priložnosti, direktnih prodaj, samooskrbi na domu, komunikacija s potrošniki, mislim, da predvsem mladi kmetje kažejo neke nove smeri, kjer je ta varnost tudi na kmetiji, se pravi za kmeta, ne samo za prehransko varnost, ampak za kmeta mora biti tudi varnost zagotovljena, da bodo enostavno preživeli tudi možna. Sam poskušam tudi v tem konceptu pametne vasi horizontalno pogledati na podeželski prostor, kajti mislim, da nas še eno od izzivov, ki nas čaka, je to, da bomo imeli sobivanje na podeželju in da se bomo med sabo razumeli, kar je lahko tudi velik problem v tem današnjem času informacij in dezinformacij. Zaključim z ustavno spremembo, podpiram razpravo, podpiram vpis, še bolj pa podpiram ukrepe, ki bodo zagotovili samooskrbo in pa prehransko varnost. Hvala, gospod Bogovič, in tudi hvala, ker ste se vzeli čas in lahko z nami delite to našo pobudo. Zaradi razmer v zvezi z epidemijo COVID moramo upoštevati pogoje PTC, zato bomo tudi vsi razpravljavci imeli maske. Prehajamo na predstavitev, ki se bodo sledile tako, kot so bile zapisane v obvilu. Po koncu predstavitev bo sledila razprava, pri čemer opozarjam, da se poslušalci nadaljavo za razpravo lahko vključijo s svojimi vprašanji, tako da jih posredujejo na naslov STV Skledar, kanal YouTube, ki je naveden na vabilu posveta, tako da lahko te stvari lahko tam rešimo. Če dovolite, bi tudi sam rad predstavil predlog pobude ali zakaj dopolnitev ustave Republike Slovenije s pravico do prehranske varnosti. Jaz se malo prečujem, nekaj slajdov mi je ušlo, ker nisem tega tako vajen kot nekateri, ampak bom poskusil vseeno par stvari pa tudi povedati. Kaj so sprejele pomembne organizacije svetovne, kot je FAO, kot je OZN, Evropska unija? Prehranska varnost je ključna strateška dobrina, brez katere si je nemogoče predstavljati obstoj človeštva, po toliko bolj velja zaradi nenehno naraščanja števila prebivalcev, tj. Sprejel FAO. Prehranska varnost obstaja takrat, ko imajo vsi ljudje ob vsakem trenutku dostop do zadostne količine hrane, varne hrane, zadostnimi hranljivimi vrednostmi za vzdrževanje zdravega in aktivnega življenja. Leta 1996 Organizacija Združenih narodov. No, ampak v okviru srečanja svetovnega vrha hrane OZN leta 2009 je pa ena pomembna postavka, ki so nekateri bojijo, če bi v ustavo vključili to, kar smo napisali, se bojijo, da bi potem nekateri razmišljali, da jim je tudi kar enostavno država mora dati prehransko varnost. Pravica do prehranske varnosti ne smemo enačiti z pravico biti hranjen, s katero je napačno mišljeno, da mora država poskrbeti za brezplačno hrano tistim, ki jo potrebujejo. Se pravi, na svetovnem nivoju je to že določeno. No, Organizacija Združenih narodov septembra 2021 organizirala vrh po prehranskih sistemih, katerih cilj je bil pomagati državam pri doseganju 17 ciljev trajnostnega razvoja in zlasti cilj odpravi lakote. No, Rimska pogodba o ustanovitvi Evropske zveze, ki med cilje uvršča tudi stabilno pridelavo hrane po sprejemljivih cenah za potrošnika. O tem bi morali še v današnjem času spregovoriti.
No, kaj pravi ekonomsko-socialni odbor, bo najbrž kolega potem Branko, ne bi, o skupni kmetijski politiki SKP, ki ima tudi vključno in pomembno vlogo v gospodarstvu in kmetijstvu, bom tudi prepustil potem razpravljavcem, da ne bomo se vračali. No, tu je tudi nekje zapisano v naši Evropski uniji, spodbujanje celovite prehranske politike, okrepitev potencijala kratkih verig preskrbe s hrano, zagotavljanje poštenih cen in prepoved nepoštenih trgovskih praks, ki je danes tu najbolj pereče in najbolj otežuje slovensko samooskrbo. Zagotavljanje poštenih cen, tega ni, ne? Ker tu vemo, da vsi pišejo mednarodno, vsi se tem ukvarjamo, vendar tega ni. No in ta vključite, kot je tudi gospod Bohovič govoril, od bil do bilic. No, jaz bom malo skušal v bolj sprašanji, ne bom tukaj nič koga žalil, ampak se bom spraševal, ali smo na pravi poti. Vse se neverjetno hitro spreminja. Pandemija, naravne spremembe, ujme, podražitve energentov, podražitve gnojil, problemi v logistiki, cenovna nesorazmerja. Nekatere države postajajo veliki igralci na področju hrane in se tega zelo zavedajo. Rusija je ugotovila, da ne more na določenih nivojih, kot je digitalizacija, kot elektronika, slediti svetu, ampak je opazila, da je lahko velika pridelovalka žita in že kroji usodo. Vsem, ko bo spuščala na trg. Avstralija je malček ob boku, če Avstralija ima 4 tone pridelka po hektaru, je potem že več žita v svetu, če pa 2 toni, je pa že pomanjkanje. Danes govorimo o Kitajski, ki je velik uvoznik hrane, ki kupuje zemljišča po svetu, da ne govorimo o bogataših, Bill Gates in tako naprej, se pravi kapital gre v podeželje. Smo v nekakšnem objemu sprememb, ki se jih ne zavedamo ali nečemo dojemati, da bo svet drugačen. Razmere na silo, da o njih govorimo, sprejemamo dogovore, smernice, doma, na nivoju Evropske unije, na svetovnem globalnem trgu, vendar so premalo dorečene, preveč leporečja, premalo dejanj ali premočni lobisti, ki odzadaj krojijo to področje. Ali je hrana strateška dobrina, jaz bi rekel, in strateško orožje? Hrana je strateška dobrina, o tem se ne bi smeli dvomiti, morda se tega vsi premalo zavedamo, posebno politiki ali tisti, ki vodijo ne samo slovensko družbo, ampak evropsko in svetovno. Hrana je strateško orožje. Vsi vemo, da je bila Švica polna denarja, pa si ni upala kupiti hrane, ker jo ni bilo. To se pravi, da je hrana res pomembno strateško orožje. Ali sploh potrebujemo prehransko varnost? To se nekateri sprašujejo. Vse se lahko kupi, pripelje, dostavi, greš v grocery center in kupiš. Ker danes normalni slovenski državljani se ne vejo otroci niti kakšna krava, ko pokažejo Milko na televiziji. Razmišljanje je nepravilno, zmotno, ustvarja se potrošniška družba. Spomnimo se par let nazaj pozebo na Portugalskem, Anglija ni imela zelenjave, nekateri ne veste, da smo imeli pred letmi pomanjkanje sladkorja v Evropi, ker so koncerni zaprli in niso dostavljali, Sloveniji je pomagala Srbija, ne Evropska unija. In to je zame velik vprašaj, ali je Evropska unija na pravi poti. Imamo v Sloveniji vizijo in cilje za prehransko varnost. Seveda, imamo strategijo, imamo strateški načrt za SKP, bomo znali izkoristiti strateški načrt, nam bo res prinesel povečanje samooskrbe, ali samo platforma za razdelitev sredstev po že utečenih navadih in razmišljanjih. Dosedanja SKP ni prinesla povečanja pridelave, pa tudi ni zaustavila padec samooskrbe. Jaz sem to dosti pogovarjal. Zbornica, sindikat smo se v prejšnjem mandatu zelo borili. Nismo bili uslišani. Povozeni smo bili. Tudi ta cilj je zame. Ne definira pomen za zamegljen, preveč prišepetovalcev in lobistov, ki bi radile sredstva, preveč ukrepov, ki nimajo cilja pridelave hrane. Jaz nisem proti okoljskim ukrepom. Bom kasneje rekel 2 stavka. Ali bomo
Sredstva li dobili tisti, ki zemljo obdelujemo in pridelujejo hrano v novi perspektivi? Ne. Ne. Ne bo tako. Ker je vse namenjeno v druge sfere. Slišim, vidimo v sprejemanju strateške načrta, saj tisto, kar smo kmetje, vse, smo se poenotili, smo veliko razpravljali, vendar neke stvari odzadje pa še zmeraj ostajajo. Ne bo se podpiralo samo tiste, ki kmetujejo, ampak tudi tiste, tu mislim predvsem kavč kmete, lastnike kmetijskih zemljišč, ki ne bi smeli dobiti. Sedaj smo v tej perspektivi kršili direktivo Evropske unije, ker plačila lahko dobi kmet, ki obdeluje zemljo. Moje je načelo še zmeraj, ki prideluje hrano. Ker to je glavni cilj Slovenije, ker smo v pomankanju, ker je naša samooskrba niža. Moj pogled je večina kmetov je tak, ki kmetujemo, podpore bi moral dobiti tisti kmet, ki kmetuje, prideluje hrano in prehranska varnost se bi povečala. Moje izračuni 5-10%, če bi ciljno šli. Ampak ker ciljno tako ne moramo imeti, malo manj. Kaj pa še ostala delovna mesta v smislu trgovine, živilske industrije, zadrug na odkupu, se pravi, smo proti novim delovnim mestom v slovenskem prostoru. Ali je zelena, ali pa bi rekel, evropski cilj zelene politike zelo agresivno postavljen na okoljske ukrepe, standarde, na večje ekološke pridelave, kar ni nič narobe z mojega gledanja. Res pa je, da je večja ekološka pridelava posredno vpliva na zmanjšanje pridelave hrane. Ali imamo sploh dovolj kupcev za ekohrano? Ker zdaj procenti ekološke hrane so veliki. Vemo pa, da ni kupcev. Tu so nas že Avstrijci opozorili na enemu posvetu, smo ga imeli. Žal, ni kupne moči. Nekateri pa nenamerno razmišljajo, da če bomo dobili neke podpore več za ekološko pridelavo, se hrana ne bo dvignila. Ekološka pridelava zahteva več vložka, več ročne pridelave in zato je tudi dražja. Ampak opozoril bi na študijo v Evropski uniji, ki nekako pravi, da povečanje ekoloških ukrepov in ekološke hrane bo pripeljalo do zmanjšanja pridelave hrane in bo pomanjkanje v Evropi s hrano. In bo tudi, bomo uvažali iz drugih kontinentov, ki pa bo mnenje kakovosti, minister rekel, da bomo pustili noter vso to hrano, ki bo poštevala naše standarde, vendar se o tem da še kaj gore. Nekateri pravijo, zakaj bi obremljivanje naravo s kmetijstvom, naj postane divina, zveri posod, hrana lahko prejemljajo iz drugih krajev, drugih področji ali krajev, kjer je kmetijstvo doma. Če se spomnite, v letih 90. dr. Prašnikarjeva javno govorila, da Slovenija potrebuje 2 kuboja, ostali pa se gremo v safari. Groza. To je bilo kar dokaj odmevni članku takrat, ampak to je usmerjene javnosti. Evropska javnost, kot tudi domača, pa razmišlja samo, kako bi omejevala kmetovanje z raznimi neživljenjskimi omejitvami. V tem kmetijstvu je toliko omejitev, da se nekateri enostavno mladi noče odločati, da bi kmetovali. Hrana pridelana v Sloveniji na tradicionalni način, sonaraven kmetovanju, je zelo kvalitetna. To moramo vedno podariti. Slovenski kmet prideluje hrano na zelo tradicionalni način in z zelo malo dodatkov, tu predvsem mislim na pesticide ali antibiotike, smo na dnu evropske povprečja, zelo na dnu in zato jaz večkrat rečem, da naša pridelava je skoraj ekološka ali pa bio. Ko pridejo tudi strokovnjaki, naše pašnike ne morejo verjeti, ker imajo tam pašniki detelje, zeli, trave, če res na Nizozemsko, Belgijo, je v monokulturi ena trava. In kakšno je potem to mleko ali meso. Sprašujem se, ali smo kmetje dolžni zagotavljati prehransko varnost. Naloga kmetov je pridelava kakovostne hrane z upoštevanjem dobre kmetijske prakse, varovanje okolja, ne pa zagotavljati prehransko varnost. Zato so to drugi. Če pa bo zmanjkalo, bojo pa potem se pa bojimo, da bojo kar nekateri mislili, da bi lahko tu prišli vzeti kmetu. Ker v Sloveniji si razmišljamo, to je vse naše. In dajmo enkrat si v tem razmišljati, da kmetijstvo, kmetovanje je predpogoj, je osnova za zagotavljanje prehranske varnosti. S pravilnim pristopom in odgovornosti vseh govori, lahko slovensko kmetijstvo zagotovi prehransko varnost, zvečanje samooskrbe, večamo zaposlovanje in bruto domači dohodek, o pomenu za okolje, delovna mesta, socijala, turizem, da o tem ne bi govoril.
Dokler bomo na uvoženi hrani gradili samooskrbo in zadovoljevali potrošnika, se nam bo samooskrba manjšala. To so dejstva. In trenutno je tu cilj. Cilj je tisti, ki prekupčujejo, tisti, ki vozijo. Jaz jim večkrat rečem, mobitel trgovci, še skladišč nimajo. Groza. In na to se Slovenija, bi rekel, zanaša ali pa ponaša. Kako bomo z 800 kvadratnih metri njive na prebivalca zagotavljali samooskrbo? Slovenija ima najmanj njivskih površin na prebivalca, zaradi opuščanja, zaraščanja, nore pozidave, najboljših kmetijskih zemljišč. Poprečje v EU je, mislim, da 1350 kvadratnih metrov. Če pa govorimo vse kmetijske zemlje, ima Evropa 3500 kvadratnih metrov na prebivalca, mi pa samo ali pa pod 2500 kvadratnih metrov. Mi smo v zadnjih letih izgubili enormne količine dobre kmetijske zemlje. Če smo imeli tukaj posvet, kot rekel minister, po najboljšim. Najprej smo imeli melioracijo, potem pa cesto čez. Zravno je gost, ne bomo šli Magno, se spomnite, katastrofa, na medrši Kjevo gost. In gotavljamo, da je gost mnogo bolj varovan. Čeprav ga imamo največ v Evropi in se je najbolj razširil, imajo gozdari neverjetno moč in naravovarstveniki, kar ni prav. Hrana je tista, ki nas bomo. Zakaj iz leta v leto pada samooskrba? Ker nimamo nacionalne strategije, ki bi vse deležnike v verigi enakopravno obravnavala in zahtevala poštene odnose. Ponavljam, poštene odnose. Niso. Lahko nekateri govorijo, kot je rekel v prejšnji mesec direktor celjskih mestin, da nemamo ceno odkupno ali pa nakupno postavljajo kmetje. Sramota, da lahko to rečeš. Ampak za ljudi, ki ne poznajo tega, ja, ja, glejte, kmete, kaj govorijo. In to je bilo v vseh medijih napisano. Nimamo modrih politikov, ki se zavedajo, da lahko nastopi čas, ko se ne bo dalo pripeljati hrani ali jo sploh ne bo. Po samostanovitvi smo imeli okrog 20% samooskrbe, danes govorimo, da smo padli pod 50%, glede na živilo. Z roko več, o njih ne radi govorimo. Okolje neprijazno do kmetovanja, nepoštene trgovske prakse, ni pravične razdelitve v rigi od vil do vilic, razdrobljena posestna struktura, mladi se ne odločijo za upravljanje kmetij, preveč vseh omejitev. Preveč dokupa cenene hrane iz drugih držav, kvaliteta, ki ruši prašljiva in ta dokup ruši domačo pridelavo. In to hrano, ki pride iz tujine, se ponovadi deklarira pod našo, tukaj nadzor. Mi smo imeli tudi v naši komisiji že več pobud, da se nadzor poostri. Odgovorni pravijo, da je poostren nadzor, da ni težav, da ni problemov, vendar so. In se prodaja pod našo uno. Dnevno usahnejo tri kmetije, v zadnjih 20 letih je po zadnjih podatkih usahnilo preko 19.500 kmetij. Sicer vemo, da ta proces bo, ampak danes so ne usahnijo tebe, ki naj bi usahnile, ki imajo 2-3 hektare. Danes nam usahnijo kmetije, ki bi morali povečati, ki bi morali spodbuditi, da bi se okrepile. Tu so kmetije z 30 kravmoznicami, z 30 bitmi, ko mladi ne vidijo perspektive, starejši opuščajo, ne morajo. In SKP, cilj strateški projekt bi mogli največ vlagati v te kmetije, da jih posodobimo, da jih prilagodimo in da te kmetije začnejo potem tudi tržno pridelavo v večji smeri nam postavljati ono. Prehranska veriga je ranljiva in krhka zaradi slabega povezovanja in sodelovanja deležnikov. Ne kot večkrat rečejo, zadružništvo ni enotno, zadružno ni povezano. Je povezano. Je dobro, ampak ne more do določenih, ki so v verigi za njimi, doseči tisto, kar bi morali. Zato, ker okolje ni naklonjeno, zato, ker država ni naklonjena. Ker se določenim ljudem v tej verigi pušča, da imajo velike dobičke. Ali bomo jutri lačni ali siti, o tem se v sodobni družbi ne razpravlja ali razmišlja, tabu tema, za večino deležnikov je to nemogoče. Od izobilja do lakote je zelo hitra pot, res je, svet se hitro spreminja, narava lahko pokaže svoje ume. V zaključku bom potem še podal nekaj misli o revizijskem poročilu, ki je bil včeraj izdan, ker je zanimiv o
samo skrbi. Ker mi pa se opravčujem, flajdi so nekako se izgubili, bom še dva stavka prebral. Samo skrba se je v preteklih letih zniževala in za domačo pridelavo ne pokrival vseh svojih potreb po kmetijskih živilskih proizvodih, zato je vključitev pravice do prehranske varnosti v ustavo nujna in potrebna. Predgovornika sta to že tudi nam nakazala in potrdila. Pravica do prehranske varnosti zajema širok nabor pravic, kljub mnenju nekaterih, da mora ustava urejati le temeljne določbe o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah, pa je ne glede na vse pravica do prehranske varnosti pomembna, saj zajema širši nadzor pravic, ki morajo biti ustavnopravno varovane. Pravica Slovenija bi se morala zgledovati po Švici, ki je kot prva država in trenutno tudi edina v Evropi na podlagi izvedenega referenduma iz leta 2017 v svoji ustavi uredila pravico do prehranske varnosti. Slednja je urejena na način, da določa državi obvezno zagotoviti ustrezne pogoje za preskrbo prebivalstva s hrano. Ustavljene pogoje za varovanje podlage za kmetijsko proizvodnjo in pridelavo hrane na način, ki je prilagojen lokalnim razmeram. Nekatere države pa imajo že v ustavi napisano in urejeno pravico do prehranske varnosti. No, mi smo v komisiji za kmetijstvo to obravnavali, no to je že dolgo nazaj. Prav ta predlog pravice do prehranske varnosti, vendar smo potem prišli do razmišljanja, da bi bolje, da bi pisali v ustavo, država je dolžna zagotavljati prehransko varnost. Prav iz tisto, kar sem prej razložil, da ne bi nekdo si jemal in potem iskal preko ustavnega sodišča, da ima pravico biti hranjen, ne? Kar je pa velika napava. No, in zravno smo še dodali, država je poleg zagotavljanja prehranske varnosti dolžna zagotavljati tudi ugodno okolje za trajnostno pridelavo hrane. Zakon določa pogoj in načine glede lokalno usmerjene trajnostne proizvodne hrane, ki ohranja vire. No, to je zdaj moj ta kratek uvod v današnjo razmišljanje. Zdaj pa vabim že naslednjega, gospoda Petra Rasporja, doktor, profesor Rasporja. Gospod doktor Peter Raspor je zanimiv. On je kar nekaj let delal v proizvodni, potem pa to se nadgradil s študijem in bil znan profesor na Kmetijski fakulteti. Danes pa večkrat organizira posvet o hrani, ob dnevu hrane, in upam, da bomo še kakšen tak posvet imeli, ker so zelo dobri in koristni. Izvoli, gospod Peter. En prav prisrčen pozdrav vsem skupaj, tistih smo tukaj in tisti seveda smo nekje povezani z vesoljem. Danes naj bi seveda spregovoril par besed o tem, kar je izpostavljeno v uvodu. Se moram zahvaliti gospodu Tomažiču in seveda vsem organizatorjem, da so me po nekem ključu dobili, da sem danes tukaj in da bom nekaj besed rekel v kontekstu prehranske varnosti kot strateške dobrine. Pod naslov temo sem rekel hrana. Narava vedno zmaga. In upam, da na koncu mojega razmišljanja nam bo jasno, zakaj sem tako na kratko to postavil. Že prej se je kolega skliceval na isti zapis iz leta 96 in moram reči, da dejansko v tej smeri počasi gremo. Včasih imam občutek, da počasi tavamo, neresnično, da gremo, da pravzaprav imamo resno težave s tem. Leta 2000 smo poskusili spet nekaj povedati v tem kontekstu in če danes analiziramo, potem vidimo pravzaprav, da večina teh elementov, ki so tukaj zapisani, niso tam, kjer bi morali danes biti. In to je eno resno opozorilo vsem nam, še posebej v tem hramu tukaj, da je potrebno nekatere elemente iz tega vam potegati. Iz teh zapisov je danes tukaj še vedno z nami nekaj pomembnih elementov iz takratnega časa. Je pa seveda tudi nekaj novih elementov, ki so nastali v teh letih oziroma smo si jih začeli zavedati v teh letih, ne da so nastali. Lakota in debelost seveda sta bila že takrat pravzaprav izziv in problem. Sedaj postaja seveda problem staranje, postaja problem pandemije. Ta pandemija, ki jo imamo sedaj, ni prva.
Prvo smo imeli že SARS in tako dalje, ampak nekako smo to odganjali, smo rekli, se pravzaprav to bomo se zrihtali. In seveda, če si pogledamo nekaj detajlov iz teh utrinkov, ki nas držijo v tem kontekstu danes tukaj, če pogledamo, kako je z lakoto. Pred pandemijo je bila slika taka. Zdaj, v času pandemije, seveda bomo nekatere stvari videli že počasi precej drugače. Ko govorimo o debelosti, tukaj je pravzaprav slika še vedno zelo ista. In še vedno so isti igravci prvih deset, če tako rečem. Če pogledamo seveda staranje, soočanje s staranjem 100 plus leta 2020, glede na dejansko totalno populacijo oziroma glede na svet in pogledamo seveda, kako je pričakovano življenjsko dobo. Tako da vidi, Slovenija je pravzaprav tukaj dosti visoko in jasno je, da smo postavljeni v bok med tistimi, ki so najviše. To s seboj seveda potegne tudi to, kar imamo zdaj z novo zakonodajo in tako dalje v tem kontekstu. Tako da staranje družbe, če pogledamo leta 50, na svetu je zgledalo to tako, leta 2020 je zgledalo pa to tako. In seveda, kaj lahko pričakuje tisti, ki je bil rojen leta 50, kako se bojo stvari odvijali, kje smo mi tukaj, pogledajte Slovenijo, in pogledajte, kaj pričakuje tisti, ki je bil rojen lansko leto. Se pravi, ti scenariji v bistvu nam mnogo tega povedo in nam pokažejo pravzaprav, v katero smer tečemo. In kam tečemo? Tečemo, da bo med nami vedno več starcev. Moram reči, da ta zgodba tukaj je iz leta 2014, scenarij. Me zanima, kakšen bo scenarij leta 2024, ko bomo pogledali skozi perspektivo, kar se dogaja zadnjih 10 let in seveda tisto, kar smemo pričakovati v prihodnosti. Torej, kakorkoli stvari obračamo, mi doživljamo preobrazbo družbe, doživljamo preobrazbo dela, preoblikovanja dela, doživljamo preoblikovanje hrane, kar mi jemo danes in seveda slišali smo kolega, ko je prej rekel, kako pravzaprav razumemo nekatere elemente hrane, kaj je to tisto, ki je, bom rekel, ekološko, kaj je to, kaj je ono, kaj je tretje. Seveda so preoblikovane tudi prehranske navade in ne samo, da so preoblikovane, one se zvezno spreminjajo, to je tisto, kar pravzaprav je tukaj velik pomen. In dejansko se spreminjamo mi z našim obnašanjem. Jaz si nisem 5 let nazaj, ko smo začeli prvič organizirati nekatere stvari tukaj noter, ali ne, 4 leta nazaj, dejansko domišljal, da bom kdaj v tem hramu tukaj jaz z masko. Se nisem tega domišljal. Pa sem danes tukaj in pravzaprav gledam obraze, žal, nismo naučeni ljudje tako, da bi znali razpoznati iz oči, kdo je kdo. Pravzaprav ne veš, komu govoriš. Si odtujen, čeprav si skupaj z nekom. In seveda te stvari so zelo, zelo narobe. In če se dotaknem samo to obnašanje, ki je totalno nas spremenilo, poglejmo zdaj v kontekst pravzaprav, kaj se v bistvu dogaja z našim delom. Če je bilo seveda manuelno delo v področju kmetijstva še 85%, če gledamo leta 1800, 2010 vidite, da je bilo tega na svetovni ravni tam 33%, ampak če pogledamo najbolj razvite OECD, samo 5%. Se pravi, skratka, zgodba gre nekam popolnoma drugam. In je treba seveda to zadevo znati anticipirati, postaviti v kontekst in jo postaviti tja v, bom rekel, verigo hrane, da rečem s kratko besedo, da bomo seveda to lahko obvladovali. Nekaj dejstev. Če pogledamo seveda WHO, vidimo pravzaprav, kako se te stvari spreminjajo s prebivalstvom. Moramo reči, da je število oseb starejših od 60 let doseglo že število otrok do 5 let. Skratka, nam se piramida ruši, po domače povedano. Ne? In dejansko se nam bo zgodilo to, da bo ti stari prišli tudi v tiste države z nizkim
in srednjim dohodkom in takrat se bojo te stvari začele resnično sesipati. Takrat lahko razmišljamo o revolucijah in vse ostalo, kar sodi pravzaprav v ta kontekst. Se pravi, mi se soočamo izzivi, ampak zdaj je pa tudi pandemija COVID-19. A ta pandemija že posega v ta razmerja? A se mi sploh zavedamo, kako globoko že ta pandemija dosega pravzaprav ta element dotika s človekom, človeštvom in seveda zemljo? Kdo vse prispeva temu? Gotovo, problem raz, ne problem, izziv raz, da sem natančen, etničnih pripadnosti, družbeni razredi, spoli, lokacije podeželsko-urbane skupnosti, ki se popolnoma spreminjajo, spolna usmirjenost in spolna identiteta, vi ste zdaj ne vem več, koliko spolu nas je že, ne? In dejansko te stvari seveda zaznamujejo naš način obnašanja, ne? Dejansko. Potem je seveda problem rodnosti, sploh v premožnejših družinah, v premožnejšem delu sveta. Preseljevanje narodov, ciljno ali sporadično, kaj je pravzaprav to, kar se nam dogaja, ciljno ali je to sporadično, pandemička izkušnja, apatičnost dobršnega dela populacija, ki se jo prevrača v agresivnost. In tega si nočemo videti. Enostavno nočemo tega videti, da je temu tako, čeprav se nam dogaja tudi nam, tukaj v lepi Sloveniji, praktično že kar nekaj časa. In potem seveda imamo ljudi, ki razmišljajo drugače, ki vidijo te stvari zelo drugače in hočejo seveda to spraviti v en drug kontekst in postavljajo to seveda v znanstven kontekst tega gledanja in trdijo življenje preko meja, life extension beyond borders, se odpira seveda zgodba in to pravzaprav potiska en voz razmišljanja v določene smeri, o katerih nismo desetletje nazaj niti razmišljali. Stvari so se seveda v desetih letih kritično spremenile v tem pogledu. In seveda, v tem primeru so veliki izzivi za nas, staroselce. Prišliki, priseljenci, begunci so vse pojmi, ki zbujejo v starajočih se družbah vsaj nelagodje, da ne uporabim kakšne bolj grobe besede, ki bi mogoče morala biti izrečena, ampak smo jo dojeli v naši notranjosti, upam. Se pravi, soočanje s takšnimi inicijativami izzove sklop vprašanj v zvezi s prehransko domeni, v zvezi s tehnologijo, okoljem, zdravjem in nenazadnje etiko. Tukaj seveda se odpre vprašanje etike in to vprašanje se v tem hramu premalokrat odpira. Bi se moralo večkrat. Odsevalna študija argumentov o tem, katera dejanja so pravilna oziroma napačna in kakšna stanja zadev so dobra in kakšna so slaba. Na to si ne znamo, največkrat nočemo odgovoriti na čisto jasen način. Etični vidiki pragmatično začenjajo veljati, ko ukrep vključuje škodo ali morebitno škodo za ljudi. To je tisto, kar pravzaprav razumem jaz pod tem. Ne? In seveda, ko prihajamo do vprašanja etike, se jaz vprašam, a to velja sam za nas ljudi? A to velja tudi za živali? A to velja tudi za rastline? A to velja tudi za ekosisteme? In vidite, odprl sem dejansko štiri smeri neba, v katere seveda treba pogledati. Mi imamo pa ljudi tukaj, ki gledajo samo svojo točko in bi morali seveda te stvari postaviti drugače. Etični premisleki se lahko začnejo, kadar ukrep vključuje škodo. Ali morebitno škodo za čuteče posameznike. E saj, sedaj, če pogledamo okolje. A je okolje čuteč posameznik? Kaj so etična načela? Etična načela so poštena, dosledna, univerzalna načela. In karkoli je prav ali narobe v eni situaciji, je prav ali narobe v vseh relevantno podobnih situacijah. E, tle se pa sprenemedamo do onemoglosti. Tle pa ne moreš verjeti, da je človek to, kar je. Ne? In dejansko produktivna uporaba zemlje, vode, zraka, rastlin, živali, vključujoč insekte, mikroorganizme in ustrezne predelave in distribucijo hrane za zadostitev človeškim interesom za prehranske potrebe. To je tisto, kar bi morali mi imeti v kontekstu, ko govorimo pravzaprav o tem, kar danes govorimo. In seveda, mi lahko govorimo o etiki in o hrani in etiki, oziroma etiki in hrani.
Odvisno, v katero perspektivo se človek pravzaprav postavi oziroma se hoče postaviti. Narava izziva hranjenja svetovnega prebivalstva s približno 9 milijardami ljudi, se pravi, je tako etično, kot tudi praktično znanstveno in tehnološko vprašanje o celotni domeni hrane. Izziv se začne z občutkom, da moramo, če lahko nahranimo to populacijo, to tudi storiti. In tle je poanta naše etike, v tem je kontekst, o katerem bi se morali mi pogovarjati. Torej, imamo etično odgovornost, da to tudi storimo. Etika je preučevanje pravega in napačnega vedenja. Seveda razdeljena na različne etike, od meta, normativne, uporabne. V verigi preskrbe s hrano lahko nekatere teme zahtevajo etično presojo. In tle seveda mi kar mižimo, kot nam ne paša, ne? Uporaba obsevane hrane, genska sprememba rastlin in živali, nano, biotehnologije, označevanje, reklame. Na drugi strani pa seveda tudi ta element, prenažiranje, uničevanje hrane, to je tudi element, ki ga bi morali imeti pod isto kupolo, ko razmišljamo pravzaprav o teh etičnih pogledih. Žive, živila, jestline, hrana, jed in prehrana ter završki. In tega je toliko, te besede se nam skozi ponavljajo že tisočletja, vendar so završki sedaj prevladali pred ostalimi elementi hrane. Tega ratolo je enostavno preveč. Torej, kot je kolega rekel, hrana je najmočnejše orožje. In moramo seveda pogledati tudi iz tega vidika na celotno to zgodbo. Maslova hierarhija potreb postavlja seveda preskrbo s hrano kot osnovno človeško potrebo. In dajmo se s tem soočiti na prav način, to razumeti in to seveda ponotranjiti. Ne samo v našem fizičnem in fizikalnem smislu, ampak tudi v političnem smislu v tem kontekstu, v tej državi. Etična vprašanja vezana do domeno hrane, seveda morajo upoštevati, da narava vedno zmaga. Ne odgovorna pridelava, predelava in distribucija hrane je tisto, kar se ne bi smelo dogajati. Ne trajnosti tehnološki napredek v proizvodni, pridelavi, predelavi, distribuciji hrane. Ne zavestna uporaba, oziroma celo zloraba priročnih izdelkov. Se pravi, ready to eat, ready to do, whatever. In potem seveda toliko navlake zraven, ko zmečemo to zadevo stran. Neverodostojna sporočila o vprašanjih v zvezi s hrano. Neozaveščanje o kulturni dediščini. To je naša odgovornost do prihodnih generacij. Da to peljemo naprej. Mi pa na to pozabimo. Mi smo zdaj na YouTubeu in nas pravzaprav ne briga nič več. Ker smo zliti z etrom. Kako udejanja obveznost za varstvo okolja, kako se bojujemo proti lakoti, debelosti in seveda neznanju v svetu, ker to je tisto ključno, k pripelje do vsega tega, o čemer pravzaprav govorimo tukaj. Kdo bi se moral odzivati in pojasniti to vprašanje v zvezi s hrano in s prehrano? Gotovo, mednarodne agencije imajo pomemben element zagovarjanja obveščanja. Nacionalne vlade, strateško, evo, ministra ni več le, lokalne skupnosti, v okolju za olajšanje zdravega načina življenja, industrija, razvoj proizvodov, nadzor obsega in kakovostni prehranskih obrokov, se pravi portion control, če rečem v angleščini. Ne pa, da delimo porcije, ki so preglomazne, ali pa tiste seveda, ki niso dovoljšne. Samo zaradi tega, ker nam to ekonomsko ustreza. Ker nam to ustreza. In seveda odgovorno trženje, to je bilo tudi že omenjeno. Zdravstveni delavci, pomemben element, informacije, podpora, zagovarjanje in seveda šole, informacija, vodenje, vzorniki. Šola bi morala postati nazaj vzornik za nekaj, pa žal smo degradirali to zgodbo do totalnih skrajnosti, zaključujem. Človeštvo zaprto odločevalske stolpe misli, da ima vedno prav. Ti tukaj sedeči mislijo, da imajo vedno prav. Napaka, narava ima zadnja prav. Njen prav je žal dokončen, da se razumemo. In seveda, če pogledamo, če to analiziramo tradicijo in sodobnost, nimam časa za to, ampak
O tem je treba razmišljati, to je treba dejansko ponotranjiti in seveda pogledati, kaj se dogaja s svetovnim kmetijstvom danes. Svetovni otisk kmetijstva je jasen, je poguben, ampak ne zaradi tega, kar je namenjeno polščinam ali pašam. 55% smo zasedli z nastvanitvenimi potencijali človeka. To je tisto, pravzaprav, kar uničuje, kar nam reže dejansko našo osnovno in seveda, oskrba z vodo nas reže. Vedno bolj, vedno bolj, vsaki dan bolj. Ampak dajmo se zavedati, ko jemo govedino, en kilo govedine smo popili 70 000 litrov vode. To se moramo zavedati, da nam je jasno, ko govorimo o tem. In seveda, jasno, da so potem konflikti zaradi voda. V zadnjih desetletjih, pogledajte, koliko je bilo tega, v zadnjem desetletju. Završki hrane, mnogo kot sem o tem govoril, današnje meritve vzdržnosti, trajnosti na tem končnem planetu z neskončnimi apetiti človeka, seveda so postavljene v uporabo naravnih virov, sisteme in procese in seveda v kulturo. In vse te elemente, ki sem jih tukaj zapisal, je potrebno upoštevati pri razmisleku. In zato seveda morajo ljudje, ki o tem razpravljajo, imeti znanje in sposobnost pravzaprav kombiniranja tega znanja na pravi način. Vse to vpliva na kmetijsko, živilsko, prehransko, skrbovalno verigo. In narava ima zadnjo besedo tudi tu, da se razumemo. Zato moramo ponuditi nove koncepte hranjenja. Prvič o tem sem pisal leta 2006, potem sem delal na scenarijih leta 2007, ki so pravzaprav zelo pomembno pokazali, kam bi stvari morale iti. Sodeloval sem v nekaj takih študijah, v zadnjih dveh, v SCAR pa v COST 2009 in seveda jasno, da to ima za posledico nekatere elemente, ki jih je treba spraviti v prakso. Ali jih spravljamo v prakso dovolj hitro? Seveda takrat smo tudi pognali Evropsko deklaracijo o hrani tehnologiji in prehrani, ki jo bi bilo potrebno pravzaprav osvežiti, saj stvari so se kritično spremenile v zadnjih 10 letih in bi bilo potrebno vse te elemente, ki so se spremenili, potegniti naprej. Naslednje leto bo 15 let. Mogoče je čas, da se po 15 letih seveda ponovno vrnemo k temu, to presodimo in dodamo tisto, kar je treba dodati. Naslednje leto bo tudi 20 let, odkar smo začeli kongrese v Sloveniji. Ne? In spet bo pri nas doma. In najbrž bo zelo narobe, če vas ne bo tam vseh tistih, ki se kitite, da je domena hrana vaše področje dela. Bodi si tehnološko, sociološko, politološko ali pedagoško. Samo da ni demagoško. To je tisto, kar vam bi rad povedal, zaključujem. Tako da, da bi pokazali, da mi je uspelo zapisati pravico do prehranske varnosti v Ustavo Republike, še lepše bi bilo, da bomo točno vedeli, kako jo bomo uveljavili v ljudstvu. Za to se gre. In nam bo ljudstvo verjelo, ker bo pravica delovala enako za bogate in revne. To je tisto, kar želim povedati. Da bi pokazali, prodorno bilo, da bi se seveda spojili s sprejemom te evropske deklaracije, ne? In jasno stvari postavili v pravo mesto. Sicer se nam bo ta naša krogla sesula. Zavedajmo se, narava vedno zmaga. In ko nas prešine misel, kako bi jo zlorabili z odlokom ali z zakonom, naj vas spomin ne izda. Narava vedno zmaga. Vedno je in vedno bo. Čeprav se v trenutkih skušnjavah malega, pohlepnega človeka ne zdi tako. Pa je tako. In takrat je zelo hudo. Pa ne za naravo. Ona vedno zmaga. Hvala lepa. Hvala gospodu profesorju Rasporju. Vedno zanimiv, vedno nam nekaj lepega pove, dobrega in tudi poučnega. Zdaj pa je naslednja gospa Ana Kolar iz Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, naslov predavanja Pomen vzpostavitve in delovanja prehranskih verig za zagotavljanje prehranske varnosti. Gospod Peter, res hvala. Lepo. Borimo se naprej.
Ja, najlepša hvala za besedo, hvala za povabilo. Mislim, da bom imela kar težko nalogo po takšni predstavitvi profesora Rasparja, ampak bom poskušala na zanimiv način predstaviti tudi svoje vsebine. Torej, danes moj namen je predstaviti delo, ki ga pokrivamo na Direktoratu za hrano in ribištvo, s katerim tudi verjamem, da prispevamo k zagotavljanju prehranske varnosti v Republiki Sloveniji. Predstavitev sem razdelila na štiri pomembne sklope. Torej, prvi sklop so pogodbeni odnosi verige preskrbe s hrano, ki so zelo pomembni za delovanje naših verig in pravične odnose, potem povezovanje deležnikov verige preskrbe s hrano, na katerem še moramo na ministrstvu tudi veliko delati. Pogoje imamo za to, ampak je treba to še bolj spodbujati, to povezovanje, da bomo tudi močnejši v pogajanjih samih in pri zagotavljanju hrane. Potem pa tretji sklop, ki je na našem ministrstvu postaja vedno bolj pomemben, tudi na našem direktoratu zelo pomemben, so sheme kakovosti, ki na nek način zaokrožujejo čisto vse, kar so tudi predhodniki moji predstavili. Torej, zagotavljajo to tradicijo, lokalnost, vezano na geografsko območje proizvodnje, kar je zelo pomembno za naše potrošnike in tudi naše proizvajalce. In ne nazadnje, četrti sklop, ki je bil tudi omenjen, že so zavržki hrane, katere ne smemo zanemarjati in postajajo vedno bolj pomembni in se s tem tudi treba soočati v Republiki Slovenije. Torej, če grem na prvi sklop, pogodbeni odnosi verige preskrbe s hrano, na tem področju smo v Sloveniji začeli delati že tudi pred 10 leti. Torej, leta 2011 je 5 deležnikov Zadružna zveza Slovenije, Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije, Obrtna zbornica Slovenije, Zbornica kmetijskih živilskih proizvodov in Trgovinska zbornica podpisala kodeks dobrih poslovnih praks med deležniki v agroživilski verigi, ki je na nek način postavila temelje za pogovarjanje, sodelovanje vseh teh deležnikov v verigi in spostavljanje boljših odnosov v sami verigi. Leta 2014 smo v zakon o kmetijstvu tudi prvič vnesli določbe, ki so opredeljevale nepoštene poslovne prakse, tudi plačilne roke in tudi varuha odnosov v verigi preskrbe s hrano, ki je pomemben element. Ne nazadnje smo tudi takrat prve zametke za nadzor odnosov, torej dodelili pristojnost Javni agenciji Republike Slovenije za varstvo konkurence, ki na nek način nadzira delovanje in nedelovanje ravnanj v sami verigi. Leta 2018 smo v zakon o kmetijstvu vnesli tudi 23 nedovoljenih ravnanj, in s tem smo kot Slovenija dokazali, da smo v tem obdobju v 10 letih zelo aktivno delali na tem področju in tudi zelo aktivno smo delali na področju na evropskem parketu, ker smo želeli, da se ta zadeva tudi uredi po enoti v Evropi, kar se je tudi zgodilo z sprejemom direktive o nepoštenih trgovinskih praksah med podjetji v verigi preskrbe s kmetijskimi in živilskimi proizvodi, ki je bila sprejeta aprila 2019. Torej, sredi leta 2021 smo mi na ministrstvu oziroma v Sloveniji smo prenesli to direktivo v naš zakon o kmetijstvu. Vse države v Evropske unije so imele to nalogo, da prenesejo to direktivo, s tem se je tudi poenotil ta pristop. In ta direktiva določa minimalne standarde za odpravo nepoštenih poslovnih praks v verigi preskrbe s hrano in je tudi poenotila poslovanje v samih državah EU. Kaj zajema ta direktiva? Torej, v zakonu o kmetijstvu smo morali določene stvari popraviti in uskladiti z direktivo, določene smo mogli na novo določiti, ampak ker smo imeli že kar veliko stvari tudi urejenih, za nas ni bil to takšen problem, bolj procedura sprejemanja zakona, ki je vedno dolgotrajna. Torej, na novo so se določili plačilni roki za hitro pokvarljiva živila, ki so bili prej 45 dni, zdaj je 30 dni, in za ostale kmetijske in živilske proizvode je sedaj 60 dni, prej pa bilo 90 dni.
V zakonu je tudi predpisana pisnost pogodb za poslovanje na letni ravni nad 15.000 in pisnost pogodb tudi na zahtevo dobavitelja. Nedovoljena ravnanja so tako iz 23 nedovoljenih ravnanj prišla na 27 nedovoljenih ravnanj in varuh odnosov v verigi je tudi dobil pristojnost za alternativno reševanje sporov, kar vam bo verjetno v nadaljevanju tudi sam bolj podrobno razložil. Če gremo na sam pomen povezovanja, povezovanje v Republiki Sloveniji po mojej oceni oziroma oceni na ministrstvu tudi zelo pomemben dejavnik. Imamo vse razloge in na nek način imamo vse pogoje za to, da bi se uspešno povezovali. Tako razdrobljeno posestno strukturo in z kmetijami, ki so manjše, ki so približno poprečna kmetija v Sloveniji velika 6,9 hektarjev, kar pomeni, da nimajo neke velike moči in je samo s povezovanjem smiselno, da se ta pogajalska moč lahko jim tudi dvigne. Prav tako imamo veliko površin, 86,4% predstavlja območja z omejenimi dejavniki za kmetovanje. To je tudi en pogoj, ki kaže na to, da bi bilo nujno potrebno ojačati to povezovanje samih kmetov, tudi ne samo vertikalno, tudi horizontalno, torej v vseh pogledih je to povezovanje ključno. In tukaj ne smemo pozabiti, da imamo že en sistem, ki zagotavlja to povezovanje. Pri nas je zadružniški sistem v Sloveniji zelo ima eno tradicijo, zgodovinsko tradicijo in deluje že vrsto let. V letu 2022 bomo praznovali 150. obletnico zadružništva v Sloveniji. V Sloveniji imajo zadruge 2600 zaposlenih in 12.872 članov. Imamo vse skupaj 476 zadrug, od tega jih na področju kmetijstva deluje 80. V Zadružno zvezo Slovenije pa članjenih 63 zadrug. In če pogledamo, 80% celotne kmetijske proizvodnje se v Sloveniji proda preko zadrug. Torej, zadružniški sistem je zelo pomemben sistem pri samem povezovanju in pomemben člen v sami verigi prehrane, torej je treba na tem graditi, izboljšati sodelovanje, mogoče kaj spremeniti, vendar imamo zdravo osnovo in je potrebno na tem delati še naprej. Zdaj, če preidem na tretji sklop, ki je tudi zelo pomemben na našem direktoratu in na ministrstvu, v zadnjih letih veliko tudi delamo na tem področju. Torej, to so sheme kakovosti, ki jih imamo vzpostavljene. Nazadnje imamo evropske sheme kakovosti in nacionalne sheme kakovosti. Evropske so seveda predpisane z evropsko zakonodajo. Imamo tri sheme, ki so zelo močno vezane na tradicijo in geografsko območje. Ena schema ekološka je pa na način pridelave. Imamo pa poleg tega še tri nacionalne sheme kakovosti. Verjetno poznate vsi izbrano kakovost, ki je postala na nek način schema za zagotavljanje lokalne proizvodnje oziroma proizvodov, ki so pridelani in predelani v Republiki Slovenije, imamo pa še višjo kakovost in integrirano. Na kratko so tukaj opisane, bom šla hitro skozi. Pomembno je pri teh schemah evropskih, da se na nek način navezuje na geografsko območje in na samo tradicijo in poreklo. Iz tega vidika so sheme kakovosti, na primer zaščitena označba porekla, geografsko označba in zajamčena tradicionalna posebnost, so zelo pomembne, ker na nek način zaščitijo te naše proizvode slovenske. Seveda si želimo, da bi bilo teh proizvodov tudi več, da bi bila proizvodnja večja, da bi jih potrošnik bolj poznal, bil bolj pripaden tem proizvodom. Vendar so ena lepa tradicija oziroma lepo zagotovilo, da v Sloveniji imamo kar precej teh proizvodov, na katere smo lahko ponosni.
Ekološka pridelava je pa način pridelave, ki je tudi ga v zadnjih letih treba spodbujati, tudi Evropa gre v to smer, torej mora Slovenija delati tudi na sami ekološki pridelavi, ne samo, da imamo kmetije v ekološki pridelavi, ampak da zagotovimo končni produkt tudi na trgovinskih policah, ker cilj države bi moral biti, da potrošnik lahko pride do teh proizvodov, ne samo, da kmetija prideluje, potem se pa to zgubi v verigi kot konvencionalen proizvod. Prosim? A ja, ok, bom hitra, potem bom pa preskočila. Mogoče bi samo schemo izbrana kakovost. Torej, izbrana kakovost je, kot veste, v zadnjih letih smo dali veliko poudarka na to schemo. Spostavili smo jo z namenom, da spodbudimo potrošnika, da kupuje slovenske proizvode, proizvode, ki so v Sloveniji pridelani in predelani. V tej schemi imamo zdaj trenutno tri sektorje, torej sektor mleka, sektor mesa in sektor sadja. Sektor žit in sektor vina se na nek način spogledujejo, zdaj še s to schemo smo v dogovorih, torej, kot sem omenila, bom preskočila, scheme kakovosti imajo velik pomen pri samem osveščanju potrošnika, da razume in dojame bogatost, ki jo imamo v Sloveniji glede naših proizvodov in da bo na nek način pripaden, postal slovenskim in pri nakupu slovenskih proizvodov pozoren, da je poreklo tudi slovensko, da so tradicionalni proizvodi in smo lahko na to tudi ponosni. Imamo še tudi prostovoljno označbo, ki na nek način tudi lahko prispeva k vsemu temu, gre seveda za določene posebne lastnosti, postopke pridelave in druge lastnosti živil, ki jih lahko proizvajalci zaščitijo na ministrstvu in to potem uporabljajo pri označevanju. V zadnjih letih smo na ministrstvu, v zadnjih petih letih smo na ministrstvu tudi vedno bolj in vedno močnejše izvajamo te promocijske aktivnosti. Imamo sektorske promocije na področju izbrane kakovosti. V zadnjih dveh letih tudi veliko promoviramo ekološko schemo. V naslednjem letu bomo pa začeli še z promoviranjem teh naših zaščitenih proizvodov in s tem bomo naredili en tak zaokrožen krog osveščanje, informiranje naših potrošnikov, da bodo pri nakupu pozorni in bolj pripadni in se bojo raje odločili za te naše slovenske proizvode, kar je seveda cilj nas vseh in želimo, da bo ta promocija prispevala seveda tudi k krepitvi vseh verig, ki so vzpostavljeni oziroma ki se še morajo vzpostaviti. Omenila bi mogoče še tradicionalni slovenski zajtrk, ki je tudi zelo pomemben projekt, sicer se dogaja enkrat na leto, vendar okoli tega projekta je veliko enega dela, tudi veliko osveščamo v šolah o pomenu tradicionalnega slovenskega zajtrka. Ne gre tukaj toliko bolj za enodnevno zadevo, želimo več nekih informacij prenesti tako šolam in otrokom, da je prvo ko prvo, da je lokalna hrana pomembna, tudi predstaviti otrokom, odkot prihaja hrana, da ni samo na trgovinskih policah zrasla, ampak da zraste tudi na njivah in da bo to povezavo dojel. Torej, projekt, ki je zelo pomemben, tudi z vidika, da se jih nauči, da ne preskakujejo obrokov, da je zajtrk zelo pomemben v prehrani otrok, torej tudi en od projektov, ki prispeva. Prav tako imamo pa na našem direktoratu sektor ribištva, kjer imamo tudi že kar nekaj primerov, ki so vstopili v ekološko akvakulturo. Na zadnje bi pa mogoče se dotaknila samo završkov hrane, ki je bilo mogoče v zadnjih letih tudi na našem ministrstvu zanemarjeno. V zadnjih dveh, treh letih se pri nas intenzivno ukvarjamo s to problematiko. Pripravili smo tudi strategijo za manj izgub hrane in odpadne hrane v verigi preskrbe s hrano. Spoštujmo hrano, spoštujmo planet. Torej, ta strategija bo ta teden šla na vlado in pričakujemo, oziroma je že na vladi in pričakujemo, da bo sprejeta do konca tega leta. Na osnovi strategije bo tudi akcijski načrt, v katerem so vključeni tudi vsa ostala ministrstva, da bomo na nek način prispevali k zmanjšanju
teh zavržkov hrane, ki je enormno. V Sloveniji imamo 143.510 ton odpadne hrane, od tega je 40% še vedno užitnega dela. Torej, če bomo na tem področju delali, še lahko na nek način še bolj in dodatno prispevamo k prehranski varnosti v Republiki Sloveniji. Hvala. Hvala, gospe Ani Kolar. Malo si imamo predolge predstavitve in nas bo čas malo bašal. Prosim gospoda Igorja Hrovatiča, varuha odnosov v verigi, preskrbe s hrano, vpliv epidemije COVID na odnose v verigi, prispevek s hrano. Zdaj bom rekel, da pred 11 letmi sem na takratna kmetijsko gozdarski zbornici predlagal, da smo šli v kampanjo Kupujmo domače in kako je bilo vse to proti, kakšne, bi rekel, so celo na vladi in na ministrstvi bili proti. No, danes pa, hvala Bogu, gre ta stvar v pravo smer in na vseh področjih vidimo, kako se to promovira. Morda ta generalna državna bi morala imeti nekje vključen tudi naše simbole, ali tu Triglav ali naša zastava. To mislim, da smo pa premalo zavedni Slovenci v tem smislu. Igor, izvoli. Ja, Branko, hvala lepa. Hvala lepa za povabilo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tudi jaz sem bil zaprošen, da v bistvu mal poskušam predstaviti pogled varuha v celoten kompleks preskrbe s hrano in v bistvu kaj v bistvu lahko vse otežuje samo preskrbo s hrano državljanom, ne glede na to, ali pravzaprav je hrana kot strateška dobrina upisana v ustavo ali ne. V primeru, da se hrana kot strateška dobrina upiše v ustavo, seveda so ti odnosi v tej verigi predvsem do končnega potrošnika še toliko bolj pomembni in v tej smeri bi vam rad prikazal določeno trenutno stanje, ki se je oblikovalo v odnosih verige preskrbe s hrano v času epidemije COVID-19 in kaj se je pravzaprav spremenilo v primerjavi z obdobjem pred epidemijo in kakšne so pravzaprav sploh pogledi, razumevanje do odnosov verige preskrbe s hrano, do percepcija moči, do ravnovesja, do samih nedovoljenih ravnanj. In iz tega tudi neki zaključka oziroma priporočil, pa bom bil res zelo hiter. Zdaj, ko govorimo o percepciji moči v verigi preskrbo s hrano, te podatke sem v bistvu pridobil iz raziskave, ki sem jo opravil v letošnjem letu, so v novembru mesecu in so to zelo, lahko rečem, zelo sveži podatki, še ne 100% obdelani, ampak že tako obdelani, da jih lahko danes tukaj vam prikažem. V bistvu zelo pomembno je, da tako pridelovalci, kot potrošniki, kot zadruge prepoznavajo pridelovalca kot najšibkejšega člena v tej verigi. Zanimiv pa je pravzaprav pogled predelovalne industrije, predelovalnega sektorja in pa trgovine. Ne, če govorimo o trgovini, da je pravzaprav nekako deljeno mnenje, da je pridelovalec najšibkejši člen, tudi deljeno mnenje, da je trgovina najmočnejši člen, je pri predelovalnem sektorju zelo izrazito pokazano, da je trgovina najmočnejši člen v tej verigi, ampak da pa je v tej verigi najšibkejši člen predelovalni sektor. To pravzaprav nekaj pove in tudi tisto, o čemer je profesor Rasmor govoril, da pač moramo imeti razumevanje enako tudi v odnosu, da ima narava vedno prav, je to pravzaprav podatek, ki v bistvu je malo, bom rekel, zaskrbljujoč. Če grem naprej, da se ne bom zadaljeval, ko govorimo o samem ravnovesju v verigi med samo epidemijo, v bistvu so neka splošna ugotovitev, da se tukaj neke velike spremembe niso dogajale, se pa je zadeva premaknila bolj v slabšanje, v slabše ravnovesje, kot pa je bilo to v času pred epidemijo. In tudi tukaj se vidi nekako približno podobno
podobno ocenjevanje posameznih deležnikov, pridelovalcev, zadrug in pa potrošnikov. Jaz tukaj potrošnike vedno vključujem vnoter, tudi v vse raziskave, tudi v komuniciranje, zato ker potrošnik je tisti, ki pač kupuje in na koncu ima vpliv na vzdolj tudi do pridelovalca. Se pravi, glavni razlogi za samo neravnovesje so predvsem v spremembah, o katerih je bilo danes že govora, se pravi dvigu cen inputov, stroškovnih, potem pa seveda tudi na drugi strani pa enakih oziroma celo nekaj nižjih odkupnih cen. Zelo velik problem predstavljajo neregulirane marže in pa seveda tudi neorganiziranost pridelovalcev. Kaj pa je zanimivo, kar je tudi ta epidemija pokazala, pa je to, kdo pa čuti izboljšanje ravnovesja? To so pač tisti, ki so se osredotočili na kratke verige, ki so se osredotočili na lokalne trge in v bistvu se na ta način prilagodili in imeli dejansko direkten kontakt z pridelovalcem, ki je dejansko bil tudi dobavitelj svojih proizvodov in tukaj in ta skupina, ne glede predvsem potrošnikov, je v bistvu bila tista, ki je ocenila, da so se pa iz teh razlogov ravnovesja popravila. Ne? Naslednja stvar, ki sem jo tudi seveda kot varuh, mimo tega ne moram, problematika nedovoljenih ravnanj med epidemijo. Zanimivo je, da tudi pred epidemijo sami pridelovalci nekih velikih nihanj v poslabšanju nedovoljenih ravnanj v velikem deležu ni občutilo. Zdaj, jaz sem tudi delal v preteklih letih eno primerjavo, kako je bilo pred uveljavitvo zakona in kako je v bistvu bilo po uveljavitvi zakona, ki je definiral nedovoljena ravnanja in po uveljavitvi zakona so se te zadeve dosti izboljšale. Manjši del, se pravi 15% teh deležnikov, pač to zaznava kot velik problem. In ta problem se izraža predvsem v povezavi s plačilnimi roki, v povezavi z izsiljevanjem cen, v povezavi z prodajo oziroma oglaševanjem uvoženega blaga kot slovenskega oziroma doma pridelanega proizvoda. Tukaj bi jaz dodal tudi problematiko javnih naročil, ki pravzaprav nekje stopijo, ta hrana stopi v to verigo, pa niti ne vemo, kje stopi v verigo, v katerem delu, ali v delu predelave, ali v delu trgovca, pa ne glede v kakšnem delu in pravzaprav niti ni tiste sledljivosti, ki bi v bistvu zagotavljala, da potem, če govorimo o vrtcih, šolah, zagotavljala res, bom rekel, hrano, ki je kvalitetna in ki pač bo imela pozitivni vpliv na njihov razvoj. In pa seveda neizpolnjevanje pogodb in pa samih dogovorov. Se pravi, to so tiste najpogostejši razlogi, ki so bili prepoznani kot najpogostejša nedovoljena ravnanja v verigi preskrbe s hrano. Se pravi, v primerjavi z obdobjem pred epidemijo je splošna ocena, da so se ta nedovoljena ravnanja povečala. Tukaj v bistvu vidimo, da tako, če gledamo pridelovalce, kmetijske zadruge in trgovine, imajo približno enak trend, zopet so razlike v delu predelovalne industrije, kjer v bistvu pravijo, da je večinsko manj nedovoljnih ravnanj, kot pa jih je bilo v času epidemije, pri trgovcih pa je zadeva nekako pol na pol. Se pravi, tisti, ki opažajo manj nedovoljnih ravnanj, to povezujejo predvsem z zakonodajo in pravnimi posledicami ter prisotnostjo varuha. Tisti, ki pa menijo, da je nedovoljnih ravnanj več kot pred samo epidemijo, pa to povezujejo tudi slabšo letino, izkoriščenjem epidemije za izsiljevanje nižjih odkupnih cen, kar se je v realno tudi predvsem na področju sektorja mesa tudi dejansko tudi dogajala. To je nekaj podatkov vzorcev. Določena priporočila, ki izhajajo in bodo še dopolnjena, ko bo ta raziskava objavljena na spletni strani. Vsa nedovoljena ravnanja je potrebno prijaviti
varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano, tudi v tistem smislu noveli zadnje spremembe zakona o kmetijstvu v primeru kakšnih mediacij, ker edino na tak način lahko odkrivamo nedovoljena ravnanja, zmanjšamo njihovo število, kar pa je v bistvu za delo varuha tudi zelo pomembno, je to, da so vse ti konkretni kontakti, konkretne prijave, konkretni primeri anonimno in ta anonimnost je zagotovljena. Močna potreba po uvajanju in izpostavljanju dobrih praks povezovanja med predelovalci. Za samo povezovanje so odgovorni posamezni členi v verigi, zbornice, ministrstva in druge državne službe pa so pri tem pomembne z vidika ustvarjanja primernega okolja. Dejstvo je, da smo, da je ta, to hiba, predvsem tista, po mojo oceni, malo večja hiba pri boljšem pozicioniranju predelovalcev v sami verigi. Zelo pomemben del je zaupanje. Profesor Raspor je govoril o vrednotah, govora je bilo o etiki, govora je bilo o poštenosti, odnosih v verigi preskrbe s hrano pa je zelo pomembno zaupanje, kot ena od vrednot in teh vrednot, vseh treh nam manjka. In seveda visoka stopnja zaupanja močno zmanjšuje riziko izvajanja nedovoljenih ravnanj. Zdaj mogoče je to slišati, kot da sem prišel nekje z drugega planeta, vendar ta stopnja zaupanja je danes zelo nizka, nedolgo nazaj pa je bila zelo visoka in mislim, da imamo vzvode, da lahko ta nivo zaupanja dvignemo in s tem, ko dvignemo nivo zaupanja, dvignemo tudi nivo neke splošne, ugodne klime celotne družbe. Za večje ravnovesje v verigi preskrbe s hrano so pomembne aktivnosti vseh deležnikov. V tej verigi se je treba zavedati, da sta najpomembnejša prvi člen in zadnji člen, pridelovalec in pa potrošnik. In zato ne govorimo čist na pamet o kratkih verigah, da se ostale zeliminira. Ne? Ampak zelo sta pomembna in ti pošteni odnosi, dobre prakse, pošteni odnosi, poštena trgovina, ne, so tisti, ki pač zmanjšujejo te nedovoljene ravnanje in nekako ustvarjajo tudi okolje. Podpore oziroma spodbude, ki jih prejemajo deležniki od države, te bi morale biti bolj usmerjene v spodbujanje verige, preskrbe s hrano in ustvarjanje ravnovesja v njej. Težko si predstavljamo, da en ukrep, eni skupini deležnikov ne bi imela učinka na drugega deležnika, pozitivnega učinka. Danes pa pravzaprav govorimo, smo bili priča, da so bili ti ukrepi zelo osko ciljeni, samo na enega deležnika in reševanja izzivov, težav, ki jih epidemija prinesla samo na posamezni skupini deležnikov. No in danes v obdobju lahko kot ugotovitev, lahko se vprašamo, ali v bistvu pod takimi pogoji, na tak način, tudi kot je bilo videti, ali veriga, odnosi v verigi preskrbe sploh delujejo, ali veriga preskrbe s hrano sploh deluje v praksi. To je vprašanje, ali da, ali ne. Nekdo bo rekel ja, odvisno, kje prihaja, nekdo bo rekel ne, ampak če zopet pogledamo predelovalce, pa pogledamo potrošnike, potem vemo, da je odgovor, da tukaj so neke težave, ki jih je pač potrebno lešiti. Še mogoče poglavitno ugotovitve, zaključujem, zadnja prosojnica, jaz bi tukaj v bistvu rekel, sem naslednje. Primeri dobrih praks, visoka stopnja zaupanja, pošteni odnosi v verigi, poštene relacije, poštena trgovina, bo stopnjo preskrbe v verigi zdvignila. Jaz v bistvu, bom rekel, da mi je med naziv varuh odnosov, ne, to pomeni, da nekaj ni v dobro, da se neke vrste v narekovajih policaj. Zakaj moramo imeti varuha? Zakaj stvari ne potekajo normalno brez takega instituta? Ne? Tako, hvala lepa. Hvala, Igor. Naslednji govorci je Branko Ravnik, ki predstavlja Evropski ekonomski socialni odbor. Naslov njegovega prispevka je izboljšanje trajnosti evropske verige preskrbe s hrano. Prav je Branko, v času. Vem, da me boš opozoril, zaradi tega sem že
pripravil slajde, tako da je na njih več teksta, sam bom pa res opozoril samo na tiste ključne vsebine. Kaj je namen današnje predstavitve moje, je predstaviti delo in stališča Evropskega ekonomsko-socialnega odbora na tem področju in kaj je ekonomsko-socialni odbor. Jaz ugotavljam, da tudi splošna javnost relativno malo ve o temu organu institucije, ki je del EU institucij, zastopa glas civilne družbe v institucijah Evropske unije in povezuje različne deležnike z Evropsko unijo, ustanovljen z rimsko pogodbo, ki sestavlja ga 329 članov iz vseh držav članic Evropske unije in zastopa oziroma predstavlja delodajalce, delojemalce in pa vse sfere civilne družbe. Organi in institucije Evropske unije, ki pripravljajo zakonodajne dokumente, so se dolžni posvetovati z odborom in da poleg teh mnenj daje tudi oziroma podaja in letno pripravlja nekje do 190 mnenj tudi na različnih drugih področjih. Tista, ki so v letošnjem letu na danes obravnano na področje, bila že potrjena tudi na plenarnem zasedanju. Omenil bom tri. En od teh je bil ravno pred mesecem dni, ki opozarja na nujnost priprave novega koncepta prehranske varnosti in trajnosti na evropski ravni, ko govorimo o hrani, in temelji predvsem na raznolikosti prehranskih sistemov, predvsem na pritegnjenju mladih v prehranske sisteme in v kmetovanju, dostojnih in dostopnih delovnih pogojih, ki jih zagotavljamo z različnimi načini obvladovanja tveganj, s katerimi se prehranska veriga srečuje. Drugo mnenje, na katerega bi rad opozoril, je povezano z uradnim stališčem odbora do predloga Evropske komisije na strategijo od vil do vilic, ki seveda izpostavlja v tem mnenju, da potrebujemo celostno prehransko politiko Evropske unije, ki bo temeljila na trajnosti, na povezovanju sektorjev, vključujočih postopkih odločanja in mešanico ukrepov in spodbud, ki bodo pospešili prehod na trajnostne prehranske sisteme. In še tretje mnenje, na katerega bi rad opozoril, je pa mnenje, ki je bilo pripravljeno na pobudo slovenskega predsedstva v okviru obravnave poštenih razmer oziroma obravnave na implementacijo direktive o nepoštenih trgovinskih praksah v verigi preskrbe s hrano, ker je bilo jasno opozorjeno, da zlasti kmetje morajo biti plačani pošteno in pravično, da bo njihov dohodek zadostoval za vse, kar je povezano s trajnostno proizvodno, da bo pravzaprav kmetje kot najšibkejši člen ohranil kot pomemben člen, kot najpomembnejši člen v verigi, saj dejstva in podatki kažejo, da se delež dohodka v verigi z desetletji in leti zmanjšuje in ta trend se ne obrača tudi v zadnjem obdobju. Odbor je imel 29. novembra tudi srečanje. Načelno bi moralo biti v Sloveniji, vendar zaradi znanih dejstev smo se srečali nadaljavo. In več o tem dogodku si lahko preberete tudi na spletni strani dogodka. A tisto ključno sporočilo z tega dogodka, na katerem so sodelovali tudi vidni predstavniki vseh delov družbenega življenja iz Slovenije in tudi na ravni Evropske unije, glavna usmeritev oziroma glavno sporočilo. Ja, ta veriga preskrbe s hrano je dobro delovala v času COVID-19, vendar to ni samoumevno. Doslej smo se ognili motnjam v preskrbi, ampak to ni nujno, da bo tako tudi v prihodnje. In jasno je, da pot, ki jo moramo naslavljati in v kateri sektor spodbujati in usmerjati, je v smeri trajnostne preskrbe, ki temeljijo na krajših verigah in na lokalni proizvodnji hrane. Na tem dogodku je bila predstavljena tudi
prispevek profesor dr. Aleša Kuharja, ki je zelo sistematično obdelal tudi vprašanje globalnega prehranskega sistema in strukturnih neravnovesij, ki so pravzaprav podlaga za to, o čemer se danes pogovarjamo. Ne vem, če veste, ampak en globalni proizvajalec obvlada 50% tržni delež semena. Če izraven damo še 6 drugih, dobimo 7 globalnih igralcev na trgu s semenom, ki obvladujejo 65% tržni delež. Samo, rekel, vsi ostali preostanek. Podobno je, ko gre za sredstva za varstvo rastlin. 4 proizvajalci obvladujejo 50% svetovnega tržnega deleža in podobno je pri gnojilih, ko praktično en proizvajalec obvladuje 40% svetovnega tržnega deleža in še s 7 preostalimi skupaj 65% tržnega deleža. Zaprav govorimo o izrazito globaliziranem primarnem delu, tisto, ki je pravzaprav osnova vsega. In podobno se dogaja tudi naprej v verigi. 1% kmetijskih gospodarstv ima v upravljanju 65% kmetijskih zemljišč v svetovnih kmetijskih zemljišč. In 80% kmetij ima v upravljanju 10% svetovnih površin kmetijskih zemljišč. Tako izrazito strukturno neravnovesje seveda se potem odrazi tudi naprej. Ko govorimo o distribuciji, ko govorimo o živilski predelavi, ko govorimo o prodaji hrane, ker praktično lahko vidite iz tega, da je 50%, več kot 50% hrane zagotavljajo veliki globalni distribucijski in prodajni sistemi in da se na lokalni, po klasičnih sistemih prodaje hrane manj kot 1/5 hrane distribuira. Kar pomeni, da je ta globalna strukturna neravnovesja so tako izrazita, da praktično povzročajo to, s čimer se danes soočamo. In dejstvo je, da dokler ne bo ustreznega dohodka za tiste, ki se ukvarjajo s to dejavnostjo, ne moramo govoriti o trajnostni predelavi in trajnostni prehranskih sistemih. In zdaj samo še za zaključek, na tem srečanju je bilo v 3 sklopih so dane bila ključna priporočila in stališča. Kot prvo, seveda izpostavljena vloga in pomen kmetov v verigi preskrbe s hrano. Kmetje so najšibkejši člen, njihova vloga mora biti priznana, ker je izjemno pomembna. Zagotavljati treba, če hočemo govoriti o trajnostnem kmetovanju, treba zagotavljati ustrezno finančno podporo k miru politik, predvsem majhnim kmetijam ustrezne pogoje za delo, privabljati je treba seveda v nadaljevanju, kar bom kasneje omenil, tudi mlade in ženske v panogo, zagotavljati treba pravičnejšo porazdelitev v verigi preskrbe s hrano in cena hrane za proizvajalca mora odražati dejanske stroške proizvodne in dela, ki se ga upravlja in tudi seveda zagotavljati investicije, ki skrbijo za dolgoročni in trajnostni razvoj. Nepoštene prakse bi morale biti obravnavane na EU ravni, to ne more rešiti se vsaka država za sebe in na lokalni ravni in seveda treba je pa slediti vsem, da bo trajnostno vse skupaj šlo v pravo smer, treba pa zagotavljati tudi inovacije, ustrezno infrastrukturo in pa predvsem spodbujanje kratkih preskrbnih verig in lokalno proizvedenih izdelkov. Spodbujati ker mi se soočamo z resnim problemom, mladi ne vidijo več prihodnosti poklica, generalno govorim, seveda je veliko mladih, ki je v tem poklicu, ampak generalno število ali pa interes v tem delu upada in je nujno, da zagotavljam seveda ustrezne pogoje za to, da se bodo mladi odločali za ta poklic, tako fantje kot dekleta in potreben je ponoven razmislek, ali kakšna je vrednost hrane v naših glavah, v našem razumevanju. Hrana je strateška dobrina in pri kreiranju politik, pri izvajanju aktivnosti v celotni verigi je potrebno seveda zagotavljati, da se ta strateški pristop do hrane jasno izrazi in v politikah, in v delovanju verige, in v
odnosu potrošnikov do tega in do, v organiziranosti vseh sistemov. In pa nujno pri tem je seveda skupno iskanje rešitev, akteri morajo sodelovati, ne delovati kot konkurenca, potrebna je krepitev lokalnih in regionalnih proizvodenj, saj te vplivajo pozitivno na zaposlovanje, na ekonomijo in imajo pozitivne okoljske učinke in na ta način izpostavljajo trajnostni vidik. Organizacije civilne družbe je v te procese nujno vključevati, ker brez tega seveda ne moreš celovito naslavljati tega vprašanja, izboljšati seveda tudi odnos med posameznimi deležniki v sistemu in ključno sporočilo, prihodnost Evrope bo odvisna od tega, kako bomo ravnali z našim podeželjem in kako bomo upravljali naše verige preskrbe s hrano. Hvala. Ja, hvala, Branko. Točno, 10 minut. Vidim. Pa tudi zanimivo, globalisti, postanjajo globalisti zmeraj večji in zmeraj bojo krojili ta sektor. Zdaj pa med nami gospa Bruna Riffel, ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, nam bo predstavila prispevek Pomen prehranske varnosti za delovanje družbe in vloga blagovnih rezerv. Spoštovani, hvala lepa za povabilo na posvet na temo, katera je v zadnjih letih izjemno pomembna. Kot državna sekretarka Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, ki je zadolženo za zagotavljanje ustreznih blagovnih rezerv, med katere spada tudi hrana, bom v svojem prispevku zadevo naslovila z tega vidika. Doseganje prehranske varnosti je velik družbeno-gospodarski izziv, ki se bo v prihodnje zaradi vseh izzivov, kot so podnebne spremembe, naraščanje prebivalstva in visoke cene energentov, ki smo jim priča, še povečal. Eden izmed pomembnih ciljev in prioriteta države mora biti zagotavljanje prehranske varnosti in trajnostnega razvoja, saj je prehranska varnost ključna strateška dobrina, ki mora biti dostopna vsem prebivalcem. Na globalnem trgu se povečuje povpraševanje in potreba po hrani, kar povzroča višanje cen, saj pridelava ne sledi povečanemu povpraševanju. V teh časih se je pokazalo, da je kmetovalec v samem procesu pridelave hrane veliko bolj izpostavljen tveganjem kot drugi partnerji v verigi, s katerimi se naše gospodarstvo ukvarja. Zato se kmetijstvo kot panoga in s tem preskrba s hrano sooča s številnimi izzivi. Pomembna je stabilna prehranska veriga, o čemer smo danes že govorili, in s tem zagotavljanje razpoložljivosti, dostopnosti in uporabe hrane za vse prebivalce Slovenije. Še posebej pa je pomembno, da se na ravni države vzpostavi pridelava domače, kakovostne in zdrave hrane. Pomembno je slediti strateškemu cilju razvoja slovenskega kmetijstva, da se zagotavlja prehransko varnost, stabilno pridelavo kakovostne hrane, ki bo dostopna potrošniku. Prav tako se je zelo potrebno osredotočiti na lokalno in trajnostno pridelavo hrane, da se bo zagotovila zadostna količina hrane za potrošnika in s tem izboljšala oskrba prebivalstva. Menimo, da je na višjo raven potrebno dvigniti tudi raven samooskrbe, ki v zadnjih letih upada, ker je le-ta pomembna zaradi zmanjšanja odvisnosti od uvoza iz tujine. Splošno je znano, da Slovenija trenutno z domačo pridelavo ne pokriva vseh svojih potreb po kmetijsko-živalskih proizvodih. Eden izmed načinov, da dosežemo prehransko varnost, je ta, da se držimo načel trajnostnega razvoja. Torej, da stremimo k tradicionalni prihrani, da organiziramo svoj trajnostni, samozadostni in samooskrbni sistem. Kmetijstvo predstavlja gospodarsko dejavnost posebnega družbenega pomena, saj zagotavljanje zadostne preskrbe z varno hrano predstavlja zadovoljevanje ene od osnovnih potreb človeštva. Spodbujanje trajnostnih oblik kmetijstva in zagotavljanje prehranske varnosti pa mora biti eden izmed pomembnih ciljev naše države. Za dosego teh ciljev so pomembni predvsem ukrepi z področja kmetijske politike, ki jih izvaja ministrstvo pristojno za kmetijstvo. Prehranska varnost predstavlja tudi del tveganja za nacionalno varnost Slovenije, kar zahteva vzpostavitev mehanizmov celovitega odzivanja in obvladovanja tovrstnih pojavov ter vzpostavitev sistemov preventivnega ukrepanja države. Med tovrstne ukrepe sodijo tudi državne rezerve, ki sodijo pod okrilje Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Državne blagovne rezerve predstavljajo vir za zagotavljanje potreb osnovne preskrbe prebivalcev in vzdrževanje ustrezne stopnje preskrbljenosti v času trajanja motenj in nestabilnosti na trgu,
ob naravnih in drugih nesrečah večjega obsega ter v vojni. Državne blagovne rezerve v takšnih razmerah tako predstavljajo eno izmed temeljnih orodij zagotavljanja družbene in posameznikove socialne ter ekonomske blaginje in varnosti. V veljavnem petletnem programu oblikovanja državnih blagovnih rezerv, to je leto 2019-2023, je tudi poudarek na vzdrževanju in dopolnjevanju zalog živil, ki povečujejo varnost prebivalstva. Z namenom zagotavljanja prehranske varnosti v kriznih razmerah so v okviru državnih blagovnih rezerv oblikovane zaloge različnih živil, ki omogočajo odziv države v primeru večnih motenj in nestabilnosti. V zvezi s konkretno pobudo za dopolnitev Ustave Republike Slovenije s pravico do prehranske varnosti želim poudariti, da se zavedamo, da je prehranska varnost temeljna strateška dobrina, tako kot pravica do pitne vode, saj brez teh dveh in drugih življenjsko pomembnih dobrin človek ne more delovati oziroma preživeti. Hrana, ki je postala predmet blagovne menjave, je osnovna življenjska potreba in hkrati pravica posameznika. Velike mednarodne korporacije so vzele svoje vajeti tako pogoje predelave, pridelavo, predelavo, distribucijo in prodajo hrane. Ministrstvo ne nasprotuje ideji vključitve te pravice v Ustavo Republike Slovenije, vendar je potrebno poudariti, da je zaradi kompleksnosti same ureditve in umestitve predlaganega člena v Ustavo Republike Slovenije potrebno tematiko podrobno preučiti, se uskladiti s ključnimi deležniki in strokovnjaki ter vključiti notranje in zunanje sogovornike in ostale predstavnike na tem področju. Hvala lepa za pozornost. Ja, hvala tudi vam za vaš prispevek. Res je, ampak bom prej na gospoda Srečkota povabil na zagovorniški odr, kolega državnega svetnika iz občine Sevnica, župana, da nam spregovori o samooskrbi lokalne skupnosti. Pred časom sem prebral, da se zaloge hrane zmanjšujejo iz 100 dni na 50 dni. Ne vem, če je ta podatek resničen. Vemo pa, da je tudi Evropa preko leta sprostila določene rezerve, da bi lajšala cenovna nesorazmerja. In te zaloge pa je, da so nepopolnjene. Tako da je lahko potem še kaj hujše. In na tem moramo biti zelo pozorni, da če prije do kakšnih katastrof, da ne bo zmanjkalo vsaj zalog za tiste kritične dneve. Srečko, izvoli. Hvala. Kako se zmanjšuje zaloga hrane, imamo župani zelo jasno izkušnjo. V primeru naravnih nesreč, poplav in žleda imamo izkušnjo, da določene družbene skupine imajo zaloge za nekaj ur hrane, določene družbene skupine pa za nekaj dni. In ene družbene skupine iščejo takojšno pomoč, druge pa pomagajo. In ne bi razpravljal o tem, kateri so tisti, ki to pomoč potrebujejo in kateri so tisti, ki pomoč nudijo. Moja tema samooskrba v lokalni skupnosti. Če želim o tem govoriti, bi se dotaknil nekaterih točk. Eno je zgodovina, iz katere sklepamo na prihodnost, in drugo so problemi, iz katerih izhajamo in prihajamo do rešitev. Vse resne države v zgodovini so imele svoje žitnice in kašče. Upam, da je bila gospa pred menoj predstavnica slovenske žitnice in kašče. Upam, da je temu tako. Vendar ocenjujem pa, da ima ta žitnica najmanjšo zalogo žita, da je večino hrane nekako na razpolago pri proizvajalcih in v drugih organizacijah in pri tem mislim, da je prav, da to razpravo in ta razmislek odpremo. No, starejši ljudje pomnijo pomankanje po drugi svetovni vojni in način takratnega reševanja prehranske krize z obveznimi oddajami in ostalimi ukrepi, ki jih je sprejela država, da je reševala to krizo. Velika Britanija je bila prva, ki je uvedla kmetijske podpore, kmetijske subvencije, zato da so preprečevali lakoto takoj po drugi svetovni vojni. V Sloveniji še vedno v družbi kot celoti ne razumemo kmetijskih subvencij. Kajti zagotavljanje zadostnih količin cenovno dostopne hrane je cilj družbe kot celote. Kajti cenovno dostopna hrana
ima v nacionalnem finančnem računu velik pozitiven učinek, predvsem na tiste, ki ne pridelujejo lastne hrane zaradi cenovne dostopnosti. V sodobnem svetu pa se med seboj ne konkurira samo gospodarske družbe, ampak tudi države, regije in celo lokalne skupnosti. Sedaj kvaliteta življenja je zelo širok pojem, za katerega sicer nimamo izdelane enote, s katerim bi jo merili, ampak eden od bistvenih kriterijev kvalitete življenja in bivanja je varnost. In ta je tudi prehranska varnost, strateška varnost in ostale, ampak občutek varnosti je izredno, izredno pomemben. Občutek prehranske varnosti danes zagotavljajo trgovske verige, ki ne poznamo njihovega lastništva, ne poznamo v teh trgovskih verigah izvora hrane. Neposredno kmetijstvo predstavlja 3% bruto družbenega produkta, približno toliko, vendar obdeluje ta 3% večino slovenske kulturne krajine in jo tudi vzdržuje. In hrana mora imeti zaradi socialnega miru nizko ceno, žal pa večina ljudi in tudi politikov misli, da je brez vrednosti. In logično vprašanje, ali vemo, koliko stane kilogram kruha, ne? Ali pa mogoče vemo, koliko je vredna štruca kruha. To so popolnoma dve ločeni stvari in o tem mislim, da se je potrebno vprašati, vendar ne tisti iz kmetijskega sektorja, ki smo danes tukaj prisotni, ampak pač nekateri drugi. Oskrba v lokalni skupnosti je bila v zadnjih desetletjih izredno spremenjena. Lahko rečemo, da je nekako se postopno spreminjala in na njo so vplivali številni dejavniki. Odkrito onemogočenje neposrednega trženja v preteklem obdobju, času socializma, tudi nedostopnost sodobnih tehnologij v preteklosti, prodaj globalnih blagovnih znamk in nizkih cen z namenom osvajanja trga s pomočjo velikih trgovskih verig je prisotno, komercializacija prehranskih izdelkov v smislu intenzivnega oglaševanja, upadljive embalaže pa uniformiran okus ravno tako, administrativne ovire označevanja in deklariranja hrane je imelo velik vpliv na zmanjšanje lokalne oskrbe. Davčne nejasnosti. Spomnimo se, koliko je bilo v družbi okarakteriziranje, da je prodaje hrane neposredno na domu šverc. Vendar hrana je primarni kmetijski proizvod, ki se lahko prodaja pač tako, kot je. Tudi zdravstveno-sanitarni ukrepi, HACCP sistem, je bil v določeni meri uporabljen kot onemogočanje lokalnega trženja. S temi ukrepi je bila sistemsko zavrta konkurenčnost manjšim lokalnim proizvajalcem. Te ukrepi so poklic kmeta naredili tehnično in poslovno zelo zahtevnega. Posledično je ekonomska zanimivost oziroma privlačnost poklica za mlade se zelo zmanjšala. To je bilo danes že večkrat pojavljeno. Nastop kmetov na trgu pa je danes velik izziv. Zavedati se moramo, da je hrana tržno blago in v družbi je tretirana zgolj kot tržno blago. In danes se o tem tržnem blagu pogovarjamo tukaj, predvsem tisti, ki delamo v kmetijstvu, vendar mislim, da za to ni nuja. Kajti v današnjem svetu nekako manj kot 10% prebivalstva zna pridelati zase in za svojo družino hrano za vse leto. Verjetno pod 5% ali pa celo samo 3%. In oni drugi odstotek, ki je čez 90%, se mora pogovarjati o prehranski varnosti. Predvsem ti so izpostavljeni. Zato bi bilo bolje, da prihajamo diplomanti oziroma tisti, ki smo se izobraževali na kmetijskih fakultetah, sem na ta posvet, da prihaja sem iz družboslovnih fakultet in se vprašajo, kako prehraniti mesta.
Potrošniki pa danes zahtevajo visoko komoditeto prebivalstva pri dobavi hrane, tako količine kot kvalitete. In prenos odgovornosti za kvaliteto in količino se je zgodil na neposrednega proizvajalca. Potrošnik ni v ničemer več odgovoren za zagotavljanje kvalitete hrane, kar je v preteklosti bilo. Vedno je bila gospodinja odgovorna za zdravo hrano, ne pa nekdo drug. Vendar to je sodobno potrošništvo in temu se moramo prilagajati. Sedaj pa oskrba v lokalni skupnosti in kakšna je. Izredno zahtevna. Zakon o javnem naročilu je izločil še tiste entuzijaste pred desetletjem ali dvema, ki so želeli lokalno tržiti lokalno hrano. Potem je dopolnitev zakona o zelenem javnem naročanju in lokalni oskrbi nekoliko izboljšalo položaj. Vendar ta izboljšan položaj ni bil dosegljiv vsakemu potrošniku in smo se lokalne skupnosti nekatere zelo intenzivno vključile v to zahtevno pravno proceduro javnega naročanja, da smo vključili lokalne dobavitelje, da lahko vozijo v javne zavode. Dve težavi. Procedura javnega naročanja in zgubljena izkušnja v javnih zavodih z lokalno oskrbo. Tisti, ki pripravljajo hrano, kuhari, kuharice v javnih zavodih, niso imeli več te izkušnje, kajti predpripravljena hrana je bistveno lažje bila za pripravo v teh kuhinjah. Nekatere lokalne skupnosti smo se odločile in z nekak navodilom usmerile naše javne zavode, da to počno. Dosegli smo dobre rezultate, neposredno pri oskrbi, na drugem delu pa tudi pri usposobitvi proizvajalcev, da se usposobijo za nastop na trgu. Deklariranje, embaliranje in vse ostale omejitve, ki so, je potrebno nekako sprocesirati. Danes je nekako so predvsem mladi na podeželju izobraženi, so globalno povezani in je to manjši problem. In lažje sledijo vsem tem zahtevam in to je zelo pozitivno. Kljub temu pa moramo ugotoviti, da se tehnološki, tehnični razkorak med urbanim in ruralnim zmanjšuje. Bistveno se pa povečuje razkorak v ekonomski moči med urbanim in ruralnim. To pa se bistveno povečuje ta razkorak in selitev kapitala v centre moči je močna in zato prihaja zelo pogosto do tega, da urbano območje prihaja na podeželje zgolj v svojem prostem času, zahteva zdravo lokalno hrano kot suvenir, odide v urbano in v delovnem tednu se pa zagotavlja hrano v tem. Samo oskrba v Sloveniji upada. Znanja pridelave hrane moramo razširiti. Odnos moramo izboljšati. In če dodam slogan, lokalna hrana je in. Vendar to bomo težko zagotovili mi tukaj, predvsem bodo zagotovile to šole in mladi s sodobnimi tehnologijami, da jim to sprezentiramo in da jim to predstavimo. In sodobne tehnologije, tudi v okviru programa pametnih vasi, so tukaj odprta vrata, da se podeželje aktivno vključi v proizvodnjo, v trženje, neposredno trženje, da se skrajšajo te verige, vendar je potrebna splošna družbena pripravljenost, da je to pomemben dejavnik. In če ne bomo imeli zaveznikov, tisti, ki se zauzemamo za to, verjetno pri slovenski vojski, pri slovenski policiji, pri ministrstvu za gospodarstvo,
in še pri ostalih družbeno pomembnih sistemih, ki tvorijo to državo, potem kmetijstvo samo ne bo rešilo tega problema prehranske varnosti celotne družbe, kot je potrebno. Hvala za slišanje, kajti poslušanje, kajti lokalne skupnosti smo tiste, ki kot mozaik sestavljamo državo. Odnos v lokalni skupnosti je pomemben, še pomembnejši pa je generalen odnos države in politike, da lahko uresničujemo to politiko, ki se mora graditi tako od zgoraj na vzdol, kot spodaj na vzgor in pri tem želim, da smo uspešni. Hvala. Ja, hvala tudi tebi, Srečko. Zdaj pa vabim gospod Sanjo Lončar iz Zavoda za celotno samooskrbo, da nam predstavi prispevek z naslovom Kako preprečiti lakoto. Jaz sem jo prosil, da more tudi povedati, ker sem njen prispevek poslušal, kako do lakoto pride. Še prej pa, če dovolite, bi opravičim gospod Anjo Bolha iz Zveze potrošnikov, se opravičila zaradi bolezni, ne more priti, imela je dober naslov, potrošnik ne sme ostati sam, potrošnik ne sme pozabiti na domače lokalno, pravim jaz. Izvolite, gospa Sanja. Ja, hvala lepa. Veste, eno malo tremo imam, pa ne pred spoštovanim skupom, ampak pred dejstvom, da ko vse to poslušam, mislim, da se ne zavedamo, kako mudi se. Da situacija s to prehransko varnostjo ni teoretična in da vse te procedure, ki jih mi mislimo speljati, strah me je res, da so prepočasne za potrebe današnjega časa. Kot je omenil naš gostitelj danes, ja, če vas bo zanimalo, lakota pred vrati, oglejte si celotno predavanje na spletu, ker danes za njega ne bo čas. A sploh lahko pride do velike lakote? Ja, zelo na robu smo, kot je gospod profesor Aspor povedal, narava, ko narava ima nekaj zapovedati, pove to zelo glasno in takrat ni ugovora. In narava je že veliko krat povedala, kdo je gazda v hiši. To, da se mi igramo tako grobo z vsemi resursi, s tem velikim sistemom, nikoli nismo bili bolj grobi do kompletnega ekosistema in ne sme nas presenetiti, če nekaj bo udarilo. Torej, narava je res zelo veliki vir, ne bom rekla tveganja, ampak poravnave, ki se lahko zgodi. Drugo področje, ki zelo pogosto ustvarja lakoto, je človeška neumnost. Predvsem ta prihaja iz monokultur, iz tega, kar smo recimo slišali, kakšne monopole so že seminari, vse to, kad kontrolira, a mi sploh lahko govorimo o kmetijstvu, če je 65% v igri monopoli že razdeljenega, torej izguba vitalnosti semen, ki jih patentiramo zaradi dobičkov, lahko odnese na koncu celotno civilizacijo. In tretje, to je, ko hudič dobi mlade, ko se vključijo še pohlepi, špekulacij, političnih pritiskov in vojne, ki je pred vrati, dobesedno, naši mediji o tem nič ne poročajo, ker da je najpomembnejše, da pijemo vinčka na Tromostovlju, dejansko smo v hujši situaciji, kot je bila kubanska kriza, s tem, da se z njo čist nič ne ukvarjamo. No, vulkani nam lahko v hipu ugasnejo sonce, to ni nobena teorija, poglejte mečkan zgodovino, Evropa je že imela ne toliko dolg nazaj, 200 let nazaj, 2 leti brez poletja, na celotni severni hemisferi smo imeli malo ledeno dobo, in to ne le, da je bilo mrzlo, ampak kisli dežne urja, pogini, zmrzovalo je ladjevje, ustavila se je kompletna trgovina, čez poletje sneg, Američani so takrat tudi bili 2 leti brez pridelka, uničilo jim je žito v juniju, potem še koruzo v avgustu, torej ni to znanstvena fantastika, to so dejstva in niso se zgodila le enkrat, pa da rečemo enkrat nikoli več, pogledajte te letnice, to niso tako daleč letnice, to je dokler mi pišemo, seveda obstaja še marsikaj, kar nismo zapisali. To ni zgodovina, ki smo se učili v šoli, ampak je zelo pomembna, če se zdaj pogovarjamo o prehranski varnosti. Drugi vzrok, ki sem ga omenila, je človeška neumnost, želja po pohlepu, ko mi hočemo dati 10 krompirčkov v zemlju in pobrati vse zase, ta je že poučila Irce, ko so zaradi samo 30% so imeli pod krompirjem monokulture, pa so milijoni umrli takrat, ko je propadla ta letina. Imam osebne povezave genske z Dalmacijo, takrat, ko je bila filoksera v Evropi, ko so Dalmatinci mislili, da je napočil njihov trenutek, res so imeli nekaj lepih let, ko je vsa ta monokultura grozdja dala svoj pridelek, ampak potem je prišla filoksera,
ki je uničila te vse vinograde in sledil je veliki egzodus. Mi, ko gremo na to obalo, poslušamo sentimentalne pesmi, ki jih oni pojejo svojemu školju, kamnu. Ne vemo pa, kakšna bolečina je to pravzaprav povzročala. Moj dedek je bil otrok, ko je moral čist čez noč na prvi možni vlak ali, takrat ni bilo letal, vlak ali ladja, pa greš Argentina ali Belgija, on je končal v Belgiji kot rudar. To so drame, ki niso preteklost, lahko se zgodijo jutri. Danes so naše monokulture še veliko bolj nevarne, kot so bile prej. Ena bolezen, ki bi pokončala pšenico ali koruzo, ki jo danes imamo, ker to so vse hibridi, naenkrat imamo milijarde ljudi, ki so lačni, milijarde lačnih ljudi pomeni, da imamo takoj tudi vojno. In najhujše od vsega je, ne le da imamo semena koncentrirana v rokah parih igralcev, ampak 80% semen, ki jih mi rabimo za leto 2022, proizvajamo leta 2021. Če karkoli gre narobe, pa videli ste, kaj vse lahko gre narobe na poljih, kjer se delajo semena, kaj pa bomo mi sejali, če tudi bi znali, se strinjam, par odstotkov ljudi bi sploh vedlo, kaj s temi semeni narediti, ampak tudi tisti, ki vemo, če nimamo semena, ne zmoremo nič. Zato sem vesela, da se danes tudi nekaj premaknulo s centrom Ptuj in o teh semenski varnosti je zelo, zelo pomembno še kaj reči. No, tretji vzrok, ki pripelje do lakot in mislim, da če nam kaj bo zagodilo, a ne, bojo nam mangupi v lastnih vrstah oziroma tisti, ki iz vsega hočejo delati denar in ta moč, to, da so zavohali, da je zdaj trenutek, ko je možno te moči še pomnožiti, ko je možno na tem COVID-u še zaslužiti, če je možno večni san o kontroli, imeli so ga vsi, ampak nikoli ni bilo toliko priložnosti, da ga realizirajo, ja, to je zelo nevarno. Poglejte, mogoče malo res deluje tako, večina evropejcev ne ve, kaj se je dogajalo v Ukrajini pred 90 leti, ko je milijone ljudi umrlo ravno takrat, ko niso hoteli dati žita prisilno. 90 let zatem smo na točki, kjer se lahko spet v Ukrajini začne nekaj, ampak ne bojo umirali samo Ukrajinci, ampak še vsi tisti, ki bomo tle nekako izpostavljeni. 4-10 milijonov mrtvih je bilo takrat, pa a dvignete roke tisti, ki za to veste. No, a se to Sloveniji ne more zgoditi? Mi vedno mislimo, mehna lepa dežela na sončni strani Alp, žal, že tako, ko smo geopolitično razporejeni, imamo en veliki problem, imamo vodo, voda ti je danes, ko da imaš nafto, to pomeni vsi je hočejo, pa imamo še marsikaj drugega, kar bi drugi hoteli v teh geopolitičnih igrah. Zakaj mi še ne čutimo lakote kljub temu, da se na svetovnih trgih že marsikaj sesulo? Ja, niz časa, če boste predavanje gledali, povsod, če se malo učimo iz zgodovine, sta vzrok in posledica tako dve leti narazen. Torej, ko nekje poči, ta pipeline, ki je še vedno poln, teče, dok ne pridemo do vakuma. In to, kar je na naših policah danes in tudi to, kar je recimo za te prehranjevalne verige, pa to, še nismo prišli do točke, da iz cevi nič ne teče. To pride kmalu. Že lani, če smo spremljali cene glavnih surovin na blagovnih borzah, 100%, 200%, nekatere zadeve 500%, kako to, da se mi tle pogovarjamo, da bo inflacija nekaj odstotkov? Vete, mislim, kdor zna se števa 2 in 2, ve, da ko spraznimo to, kar je zdaj na policah, vsaka naslednja stvar, ki pride, ne prihaja z našega polja, prihaja od tistega, ki nam to prodajajo. In v interesu korporacijah je seveda, da se drama samo poveča, ustavljajo se ladje, da ne pridejo do pristanišč, umetno se logistika just in time trga, zato da se upravičijo dvigi cen. In poglejte, cena kontejnerskega prevoza je z 2000 evrov skočila do 25000 evrov, to je podatek mesec nazaj, zdaj je še draže. Po eni strani je fajn, mogoče se bomo končno naučili, da bi v Sloveniji morali znati ponovno čevlje narediti, ampak če nas zdaj nekaj bo takega udarilo, bo ta streznite veliko hujša po koncu druge svetovne vojne, ker na koncu druge svetovne vojne so vsi vseeno imeli lopato, pa so znali nekaj narediti. Danes je moj dragi rekel, kaže, veš, šta je problem. Eni bi vzeli puške v roke, drugi bi meditirali, nihče pa noče lopato v roke vzeti. In ja, mislim, da se še ne zavedamo, kako hudo hiter zna biti. No, zakaj se zamrzno? Kje pa bomo jutri, gledajte, že danes smo zadolženi skoraj 20000 evrov po prebivalcu.
lahko smo pred izbiro, a bomo energijsko revni ali se bomo še dodatno zadolžili, da bi bili sposobni pridelati še neke elektrike. Lahko se nam res zelo hitro zgodi, da bomo brez svojih semen, tudi če rešimo seminarski center, je to le drobiž tega, kar potrebujemo. Imamo že sedaj skozi razne koncesije 90% vodnih virov v rokah korporacijah in situacija je vse prej, kot da bi vam zdaj rekla, da je super. Največji problem je, kar smo že slišali, premalo obdelovalne površine, nimamo svojih semen, naše dobavne verige niso trdne, čakajo na zapleti pri energentih in seveda klimatska presenečenja, ker smo na križišču vseh možnih tokov. Je pa tudi nekaj dobrega. Smo svetovni prvaki v vrtičkarstvu. Jako predavamo v tujini, ne morejo verjeti, da pri nas vsaka hiša ima vsaj malo nekega vrtička, na katerem nekaj znamo pridelati. Imamo enkraten dostop do divje rastlega, to, da imamo toliko gozdov. Je sicer problem za kmetijstvo, ampak je tudi izhod v sili. Tok zeliščarjev, gobarjev in nabiralcev, kot jih mi imamo, ne najdete druge. Imamo relativno mehne razdalje, relativno dobro vodno bilanco, če primerjamo z drugimi, in različne klimatske pogoje, tako da če nekje udari, ne udari v celi Sloveniji naenkrat, kar recimo za neko Mačarsko ali za neka druga področja je, so v težji poziciji. Kaj pa imamo problem? Ja, imamo problem, rekli smo že, od osamosvojitve smo zgubljali suverenost, ker veste, vsak odstotek paca samooskrbe je odstotek paca suverenosti. Naš prvi minister za kmetijstvo je rekel, saj 70% je minimum, da bi, ok, vsi mas stisnemo pas pa preživimo. Mi danes pravimo, da smo teoretično na 50%, nismo, ker tistih 50% mi ne znamo sami predelati, zapakirati, manjka nam tubica, manjka nam zamašek, manjka nam vse tisto, kar leži v nekih kontejnerjih in mogoče več ne pride do nas. Drugi problem je, da mi imamo slovensko kmetijstvo organizirano tako, da 80% površin je tisto, kar hrani živali in če bomo lačni, bomo jedli silažno koruzo. Tudi danes poslušamo, po eni strani še si nismo razčistili. Glejte, v teh pogojih, ko vi imate 65% zmonopolizirano kmetijstvo, se mi zdaj pogovarjamo naprej, kako bomo nahranili, ne vem, nove tehnologije. Pa nove tehnologije so le dobiček za tiste. Intenzivno kmetijstvo že zdavnaj ne dosega donose na hektar, ki nam jih prodajo. Poglejte, zadnje podatke, ker se hvalijo, 1,7 do 1,9 kg na meter, ja vedno preračunam, da mi kot vrtičkar postane jasno, a to je neki donos, da smo 2,5 kg krompirja na kvadratni meter, je zelena revolucija. Mislim, brez agroznanosti vsak vrtičkar na kvadratnem metru lahko pridela 10 kil krompirja, zato ne rabi umetno gnojilo, ne rabi subvencije za traktor, ne rabi plačati za ne vem kakšno seme. Torej, če hočemo samooskrbo, samooskrba ne gre v pravcu interesov multinacionalk, ki bi rade, da jim kmet prvo plati za seme. Semena so se dvojno podražila v enem letu. Umetna gnojila so se podražila, vse živo se draži, torej naš dolg do tistih, ki vnaprej so plačani, predno mi karkoli pridelamo, se samo povečuje. Torej, naša strateška varnost je v tem, da usposobimo čim več ljudi, da, ne, mislim, da to, kar je mehnega, izkoristimo kot svojo prednost, da ohranimo avtohtona semena, na katera ne bomo plačali davkov in za katera ne bomo v paketu takoj kupovali tudi strupe in potem še zdravili raka. Ove spodnje podatke se upravičujem, ne držijo to, zato ne bom zdaj komentirala. Ampak dajmo si iz glave izbiti to, da zelena revolucija bo zda nahranila ljudi. Nahranilo bo to, da mi res to znanje zdemokratiziramo in da to, kar je danes rečeno, lokalne verige povečamo. Ta trenutek, ko mi povečamo in okrepimo, skrajšamo verigo, bo tudi vsi tisti vmes voluharji, ki so se v to verigo vključili, bojo takoj ostali brez moči. Zato ne rabimo še 10 novih, ne vem, zakonov ali ustanov. Torej moramo pomagati kmetu, da se čim prej poveže s potrošnikom. Vsaka kriza to naredi odlično. Kaj naredimo lahko v Sloveniji kot moji predlogi in sklepi? Žal mi je, da ministra ni tukaj, ampak mi veliko krat že gostujemo na ministrstvu za kmetijstvo in vedno poudarjamo, da le s spodbujanjem kmetijstva z minimalnim inputom bomo maksimizirali output. Vete, da vi postavljate protitočne mreže, namakalne sisteme, hidroponiki in ostalo, izračunajte, koliko bo stal vsak kilogram te hrane in koliko malo življenjske vrednosti bo v njem,
Po drugi strani obvladamo že v Sloveniji, res ogromno ljudi obvlada, permakulturo, biodinamiko, donosi, ki jih lahko dosežemo, tle sploh niso zanemarljivi, v marsičem presegajo to, kar korporacije na vse zvonove oglašajo kot svoje dosežke. Aktiviranje ne le zaraščenih površin 200 hektarjev je res drobiž v primerjavi s tistim, kar bi še imeli kot potencial. Opuščene kmetije, mladim, ki zdaj izgubljajo službe, ki hočejo zapustiti mesta, dajmo jim možnost, da vzamejo kmetijo celo v najem pa jo oživijo. Še nekaj v Sloveniji je zelo zanimivo, dva svetova imamo, imamo gozdarstvo in imamo kmetijstvo, še nimaš katastrskega dohodka od gozda, to so res, in vsakič, ko smo rekli, zakaj pa ne naredimo nekaj, kar druge v svetu je pomembna veja in sicer, da omogočamo ustvarjanje gozdnih vrtov, da gozd postane tudi pridelovalna površina za gobe, za divje sadeže, za marsikatere zadeve, ki bi rasle. In vsakič znova smo slišali, ne, to pa ne pride v poštev. Ja, v Sloveniji, ki je predvsem pod gozdovi, če hočemo preživeti, mi ne moremo iztrgati novih njiv, mi moramo tudi na tem področju iskati naše obdelovalne površine. Ptuj upam, da bo rešen. Avtohtona semena so tudi zelo pomembna zgodba. Ni zadost, ko na ministrstvo odgovori, da ja, ni tržnega interesa, zato ker avtohtonih semen se ne da patentirati. Pa ravno v tem je rešitev za nacijo. To, da so ta semena vitalna, da ne rabijo high-teka, da bi preživela tudi v pogojih podnebne krize. Torej, mi moramo kot država stimulirati, da se uporabljajo in odgovor, da nekdo nima tržnega interesa, a imajo vsi tržni interes, da imajo poskusna polja pri nas, pa da vse hibridne zadeve, torej, mi nemamo interesa, da imamo svoj krompir, imamo pa interes za tistega nizozemskega. No, nismo slišali nič konkretnega, kaj mi imamo v blagovnih rezervah. Ja bi v razpravi prosila, da res izvemo, kaj imamo, pa za koliko časa imamo, a imamo samo na papirju v trgovinah, koliko imamo pa tam, ker to ne bo zaradi čez noč planulo skozi neke trgovske špekulacije. To ljudje sprašujejo, da se nekam ne znam odgovora, danes bo iz blagovnih rezerv bom vprašala. Mislim, da bi bilo zelo pomembno, da v blagovne rezerve zapišemo, da moramo imeti tudi semena, pa danes je že bilo omenjeno, mislim, da ste vi, gospod, povedal, da rešitev 2 v 1 je, da končno rešimo tudi to zakonodajo sobivalne skupnosti. Pisana je bila zakonodaja o tem, potem je pri noveliranju zakona padlo van, vse o sobivanju. Sobivalne skupnosti, ker omogočaš, da tisti stari kmet, ki še nekaj ve, zaživi skupaj z mladimi, ki nič ne vedo, ampak zmorejo in da se na ta način stvari oživijo in da ljudje niso na socialnih potem, kako bi rekli, bremenu države, to je lahko 3 v 1 in kdor želi mu z veseljem, vsi, ki se s tem ukvarjamo intenzivno znotraj projekta za zdravlje, net, ekoci, kar velik društev, ki intenzivno opozarjamo, da bi to lahko bila čudovita rešitev. Mi bomo, kar se je zdaj zgodilo, ta korona ni še nič. To je uvertira za stvari, ki prihajajo. In čim prej se zmigamo, več je šansa, da nas bo manj lačnih. Niti približno, od danes pa v roku par let mi ne moremo priti do točke, da bi res zagotavljali prehransko varnost. Tle smo, žal, bo treba plačati za določene napake, ki smo jih kot družba naredili. Če koga zanima več, mi smo največje informacijsko središče na področju naravnih rešitev, 15 let, res več kot 34 društev združujemo in to je na desetine tisoč ljudi, ki jih mi poskušamo direktno kot bazo opolnomočiti, usposabljati za samooskrbo, ampak radi bi videli, da so tudi naše delovanja usklajena. Glede iniciative, ki je podana, ja to upis v ustavo razumem kot, če v hiši imaš dovolj hrane za vse, še ni rečeno, da jo vsi smejo vzeti, ampak država mora biti odgovorna, da zagotovi infrastrukturo, da se pri nas lahko proizvede dovolj, da so prihranjeni tisti, ki tle živijo. A se bo to v dobrih letih prodajalo, trgovalo, not pa van, ampak saj nekaj bomo imeli za izmenjati. Glejte, navadna kmečka logika je, zame je dovolj 50 kil krompirja, ampak vzgojila ga bom 100, zato da zamenjam sosedom, ki potem meni bo dal nekaj drugega, kar nimam. Torej, Slovenija kot država, če hoče biti samooskrbna, to ne pomeni, da potalamo ljudem, ampak ne smemo si dovoliti, da zgubimo 1 kvadratnega metra njive več. Ker potem smo oduzeli, vsakič, ko zazidamo eno magmo, smo mi pravzaprav rekli, za 100 tisoč ljudi, če pride do krize,
v Sloveniji ne bo več hrane za vas. In to je problem, ki ga ne vidimo, ko smo po različnih resorjih razdeljeni. Hvala vam za povabilo. Ja, hvala. Gospa Lončar je res zanimiva. Jaz sem nekje slišal, da ste povedala, ampak COVID ni težava. Bojmo se težav, ki za njim prihaja. COVID je sredstvo. Je sredstvo za težave, ki prihajajo, res je. Tako, za trebke smo končali, gremo na razpravo, malo se nam budi. Prosil bi dva razpravljača, če so se vključila in dam prednost, gospoda Florjančiča, Zadružna zveza Slovenije in Kmetijsko-gozdarska zbornica, če hočeta. Ja. Zvolj. Pet minut. Najprej gospod Žveglič, potem je gospa Irena Orešnik, Marjan Podobnik, pa... bom si napisal. Prej smo me malo kritizirali, da nisem povabil tudi ona dva v razpravo, vendar smo tli iz drugega videnja videti, kaj drugi razmišljajo o prehranski varnosti. Izvoli, Žveglič. Ja, bom lepo pozdrav vsem, bom poskusil biti kakor ne kratek. Ne. Definitivno podpiram ta upis v ustavo, ne. Ampak ne. Kaj imamo od tega? Ne. Imamo tudi upisano pitno vodo v ustavi, ne? Zdaj pa, če nimaš narja, da plačaš komunalni prispevek, ali pa, če nisi socialni podpiran, da ti to pokrije občina, ne? Ti to čist nič ne pomaga. Ne? Tako. Zato govorimo, ne? Eno je seveda strategija, ne? Tako kot, in še enkrat bom to povedal, ne? Kmetijstvo je približno, govorim, tako kot nogomet. Ne? Vsi se spoznamo, jaz točno vem, kaj bi mogel Ronaldo ali pa Messi narediti, ko na kauču ležim. Ne? Vprašanje je pa, koliko znam štopati žogo, koliko znam pa sploh oddati. Ne? In v kmetijstvu imamo podobne zadeve. Pišemo strategije in tako naprej, tako kot trener naredi strategijo v slačilnic, ne? Pa mu pa vratar v prvi minuti dobi en pocrski gol, pa je treba začeti delati pa čist drugače. Bistveno je seveda prehranska varnost, ne? Prehranska varnost lahko zagotovimo tudi prek multinacionalk pa velikih trgovskih centrov, če bo to laufal, pa če imamo denar, da bomo to hodili kupovati. Ne? Zdaj, po kakšni ceni, kot sami nič ne bomo imeli, druga stvar. Ne? Se pravi, druga stvar je pa tisto, ne? Kar smo mi sposobni doma pridelati, predelati in tudi prodati. Zato seveda je v kmetijstvu seveda nujno, da smo seveda vsi ekipa, obdelovalca zemlje, predelovalca, trgovca do potrošnika. Ne. Vseh teh zadevi, ne, je pa seveda vedeti, da je najtežje biti pa seveda kmetu in tistemu kmetu, ki je odvisen od tega, kaj bo pridelal, predelal, prodal. Ali pa samo pridelal, pa prodal. Ker on, se pravi, je od tega odvisen, od tega denarja. Ne. Vsi drugi imajo V-avte takšne ali drugačne, ne? Teh je pa seveda malo v Sloveniji. Ne? Zmanjšujejo se, vsak dan jih je manj, čeprav moram reči, da izredno dobro in jih moram čestitati, obdelujejo to zemljo, pridelujejo hrano za trg in so, bom rekel, veliko boljši, kakor si jih pa v glavnem kaže v javnosti. Ne? V vseh teh verigah in teh zgodbah je seveda zaupanje sicer izredno pomembno, zelo pomembno, ne? Vendar brez kontrole tudi do zaupanja se ne more zaupanje vzpostaviti. Ne? Jaz bom pač tako rekel, ne? Zdaj minister je sicer govoril o prehranskih in teh, mislim, o strateškem načrtu in tako naprej, seveda, ne, eno je, se pravi, govorimo strategija, eno so načrti, druga je izvedba, vendar dejstvo je, ob tako velikem številu prebivalcev na svetu, ki se seveda blazno povečuje in tako naprej, se na drugi strani vrednost hrane se izredno znižuje, sploh pri prvemu v verigi in v končni fazi tudi za potrošnika, če gledamo na primerjave povprečnih plač, na stroške, kaj hrana pomeni v proračunu, hrana definitivno
ni več vrednota, ni več dobrina, sploh pa ni več draga. Da. Ko sem bil jaz otrok, pred dobrimi 50 leti, še rudarji, ki so imeli takrat izredno dobro plačo, niso imeli dovolj plačo za enega pujsa. Ne. Danes je socialna podpora za 3-4 pujsa. Ne. To je pa zdaj, to je pa razlika, ne, da ne govorimo še o drugih, o drugih razmerjah. Ta razmerja so se porušila in, ja, v redu, ta razmerja so se porušila in mislim, da jih bo zelo, zelo težko spostaviti nazaj. Smo pa se breda v teh procentih, ki jih govorimo, kaj Slovenci smo in kaj nismo. No, jaz mislim, da smo kar na tistih procentih, ki pravi, ki je bil, ampak tudi določene zadeve se dajo hitro popraviti, se pravi za lokalno, za sezonsko. Ne? Jaz pozim, po domače povedano, ne rabim, ne vem kakšnih, jaz rabim kislo zele, repo, pa seveda klobaso, brez tega pa ne znam, ali pa pečenko. Ne? Tako da, jaz mislim, da smo boljši, ne boljši, tudi podatki kažejo, da smo boljši. Res pa je, da imamo, še enkrat govorim, primarni sektor kmetije, izredno, izredno nizke odkupne cene, samo za primerjavo sektor mleko, samo 5000 kmetije še, ki prodajajo mleko, dajajo onem, povprečna odkupna evropska cena, povprečna odkupna cena v Sloveniji, v zadnjih 10 letih, količine 200 milijonov. Se pravi, 20 milijonov na letni ravni, ki bi jih kmeti investirali in bi bili seveda potem lahko tudi govorili o enih boljših situacij. Hvala lepa. Hvala. Gospodu Žegliču, še gospodu Florjančiču, ja, Vlada Zdravja Slovenije. Ja, slišali smo, da 4 litre in pol mleka za 1 liter nafte, ne, je v zadnji podatek, pšenica pa v kruhu pomeni 5%. Izvoli, gospod Florjančič. Čist na kratko, najprej hvala za dobre priloge. Najbolj se mi še čisti, ko me najbolj v bistvu mogoče tudi čustveno ruknejo, ko mogoče prihaja z druga konca mojega profesionalnega življenja. Pri vseh teh zgodbah je pomembno, da niso to danes politične besede, ne vem, mogoče se bliže kakšne volitve, nisem toliko na tekočem, malo se hecam, ampak da je to res zavest tist, kar mislimo, da je prav, da naredimo, ne? Da bomo tudi pol tole držali naprej. Ne? Roman je v bistvu že rekel, pa se vsi ponavljamo, potrošnikov košarca je izgubila logiko. Ne? Dobila je logiko, komercialno logiko, kar je bilo prej včasih nesmisleno, jaz se ne spomnim, da mi kot otroci, ko smo se šli ven igrati, smo vodo vzeli. Ali smo pa sosedi pili, ali nismo pili, ali smo pa kaj narabutali. Ne? Vse drugo je prevladalo, kot je Roman rekel, 3-4 evre je kila mesa, telefon če kupiš, pa če daš 600 evrov že tako, ne? Ni nič kaj posebenega. Ne? Ta logika je tista, ki po drugi strani pa nam potrošnik, kar sem tudi sam, očita nerazumno ravnanje cenovne politike. To je nesmisel, popolnoma je treba to javno povedati in povedati večkrat. Spoštovani potrošnik, postavi se za take normative v košarico, meša stvari, ki jih ne rabiš, hkrati pa nas daješ ali pa nas dajo trgovci v konstantno stiskanje. Se pravi, ko odpreš katalog, prva, druga stran je hrana. Na njej se vedno bijejo bitke med trgovci. Kaj imamo v Sloveniji ali pa tudi drugod? Lijak, odspod nas je 10,000, 30,000 kmetov, gor na vrhu so 3-4, če jih pa bolj pogledaš, je pa samo eden. Tisti, ki so lastniki gor teh 2-3 nemških trgovin, to so 2-3 investicijski skladi. To je kapital, ki ima strašno moč, koncentracijo, izredno, bi rekel, sofisticiranost, korporativnost. Mi odspod se pa razprašimo, ne? Biko v Sloveniji prodaja 30-40 tisoč kmetov. Ne ena inštitucija ali pa dve pa reče, to klebik, ko hočeš ali ga nočeš. Ne? Se pravi, to bomo mi, se pravi, govorimo o tem, kaj lahko pa mi naredimo. Ne? Pa se na koncu vsi želimo odprte trge. Ko kupujem traktor, želim dober pocen traktor. Ne? Ko mi pa ta isti trgovec zraven prepele še kaj druga, sem pa že malo v šoku, ampak... Ne? Zdaj pa, kaj pa nucamo, ampak to je mogoče malo tisto, kar mislim, da se tudi vsi zavedamo. Ne? Dajte mi izenač pogoje delovanja, če celo verigo, kukor kmetu, zadrugu, delavcu, izenač mi pogoje, da nam naštevo, kjer je standard, vse mislim. Ne? Če mi govorimo o dognevanju dušika, pa vemo, kaj mora nekdo narediti v slabših pogojih, koliko dušika vrže, kakve fitofarmacevska sredstva uporablja, mi si bomo zavezali še več cigl na nogo, spoštovanje do vseh oblik kmetovanja,
od ne vem bio, ne vem kakšnih ekoloških do integriranih, ampak mi si sami tega res ne smemo dati tega cigla na čevl. Skratka, zaščitimo naše proizvode in zahtevamo izenačene pogoje in izenačenih standardov. To, kar je korona tudi svojega prenesla, prej smo tisti, ki smo rinili, pa tudi hvala županu, kjer sem delal v tem okolju in v Posavju, smo bili uspešni. Mi smo pripeljali hrano v javne zavode. Mi smo vedeli, kaj pomeni domača hrana. Zdaj po koroni se prvič tako malo bolj javno sliši, da je dovoljena evropska neka pozitivna diskriminacija, zagotavljanje suverenosti evropske proizvodne hrane. Na koncu koncu ne to ne rata, sam zdaj, kot sem prej malo hudomušen, bil političen slogan, ampak ne se to res zavedali, da ko se enkrat mreža zapre, je konc hecev. Ne? Prihajam iz Zadružne zveze zdaj. Mislim, da tudi udejanjate treba to. Zadruge so podaljšana roka kmeta. Edina podaljšana roka, kjer jo kmet drži, da ne rečem zakaj, kakor je pač en gospod enkrat rekel zatisne, pa ne stira. Se pravi, upravlja nadzoruje. In če ne bomo pomagali zadrugam, bojo zadruge šle kam? Zadruge bojo postale tist, kar je najlažje biti sam trgovc. Med proizvodno v zadrugi vem, ker sem 8 let imel živilsko proizvodno in veš, čem se ukvarjaš. Ukvarjaš se hurikani globalnih trendov, ker na kmeta ali z bohore ali pa z liste piha isti globalni veter cen govedine. In na eno malo klavnico tam v dolin isto piha. Ne? Se pravi, če mi to ne bomo zaščitili, bomo čez par let ostali brez teh medčlenov in se bomo lahko imeli širino dol proizvodnje, pa ne bomo mogli predelati. Ne? Še eno stvar, konstantno govorimo na zadružni zvezi. Strateški načrt je naš, je kmetov, je zadružen. Hrana, ki je zraste na nivi, v hlevu, naj bo pospremljena čez ta strateški načrt in subvencionirana. Hrana, ki pa je stvar, bi rekel, izredno kvalitetnih, ampak poslovnih odločitev posameznikov, posameznih korporacij, se pa ne financira iz drugih virov. Ne? Če ne, pa če je brez veze. Ne? Pa izredno pozdravljam to, kar zdaj se govori, pa upam zdaj, ko upravljanem vodovje bo tudi to udejanjeno, debirokratizacija. Ne smemo pustiti s nekim, bi rekel, manj željenim efektom, ko včasih razpisi naredijo tudi kakšne kreativnosti, da jih tako bolj diplomatsko imenujem, ampak ne smemo pa debirokratizirati. Prehajam iz poslovnega okolja. Človek te stane, dober človek za delati razpise, ne raste na drevesu, to ga vzgajaš leta in leta, da je ko s tem zahtevam. Kmetija si ga ne more priložiti, firme ga moramo imeti in če bojo razpisi tako težavno postavljeni, jih ne bomo posegati. Hvala. Hvala. Hvala obema, da ključne težave in probleme nakazila. Naslednji je, mislim, da je gospa Irena Orešnik, pripravljeni se Marjan Podobnik. Najlepša hvala za besedo in za povabilo. Jaz bom poskusila, torej jaz se apsolutno strinjam z vašim predlogom, da se zadeve lahko zapišejo tudi v ustavo, vendar tisto, kar je že več govorcev tukaj reklo, je pomembno, če imamo inštrumente in če vemo, kako to dejansko izpeljati. Poskušala bom skozi, bom rekla, čisto praktični primer naše kmetije nasloviti, katere so tiste težave, s katerimi se soočamo kmetje in kje so pravzaprav tista polja, to je s tem rečem diagnostika, kjer moramo zadeve pravzaprav razrešiti, zato da bodo stvari šle v smer, katero si želimo. Na začetku bom nekaj povedala o naši kmetiji, pa ne zato, da bi se zdaj tukaj hotela hvaliti, ampak zato, da boste razumeli kontekst te zadeve. Smo kmetija, družinska kmetija, moram reči, pravzaprav povprečna, ne povprečna, vendar tista kmetija, katerih je v Sloveniji največ. Imamo 12 hektarjev kmetijske zemlje, redimo koze, 80, vse mleko predelamo doma, smo ekološka kmetija, imamo ekološko tako pridelavo kot predelavo, smo vključeni v scheme kakovosti, izbrana kakovost in v posebno schemo, ki zahteva bistveno več od nas in to je izbrana kakovost kmečko, kar pomeni, da vse mleko predelamo praktično takoj po molži in ga predelamo v surovo in na ta način damo najbolj polnovredne izdelke, kar je mogoče na trg.
Bom rekla, da nam trg izkazuje, bom rekla, hvaležnost za to. Mi smo danes praktično trenutno prisotni v treh restauracijah za Michelinovimi zvezdicami, kar mislim, da samo po sebi nekaj govori. Smo družinska kmetija, kot sem rekla, zaposlujemo tri ljudi. Je pa dejstvo, da mi kot samo kot kmetija, kjer želimo, da imamo ne samo, da delamo, ampak da imamo neko kakovostno življenje in tudi kakovostno starost, kar pomeni, da si redno plačujemo prispevke za našo penzijo, mi brez mojega dodatnega dohodka, kjer delam v bistvu kot statistik za Evropsko komisijo, ne moremo preživeti. Potrebno je vedeti, imamo naslednika, naš sin si zelo želi na kmetiji delati, vendar, ker on tega dohodka dodatnega ne bo imel, obstaja velika nevarnost, da bo propadal oziroma tega ne bo mogel speljati. Ne glede na visoko kakovost naših izdelkov, ne glede na našo usmerjenost, ki je trajnostna usmerjenost, kajti ta sistem, kot je zdaj in tudi ta strateški načrt, tega v resnici ne podpira. Mi že danes smo preveliki, da bi dobili, ne vem, podporo za majhne kmetije in smo bistveno premajhni in živimo na območju, ki je v principu preveč razvito, da bi dobili dovolj točk, da bi lahko se javili na kakršnikoli razpis in to kmetijo posodobili. In tudi v tem novem strateškem načrtu tega ne vidimo. Zdaj povedal bom še par stvari, kjer se mi zdi tudi težava. Mi nismo člani Kmetijsko-gozdarske zbornice. Zakaj nismo člani Kmetijsko-gozdarske zbornice? Ker imamo premalo lastnih zemljišč, imamo večino zemljišč na najemu. Mi si želimo zemljišča kupiti, jih ne moremo. Zakaj jih ne moremo kupiti? Tudi, če so na razpolago zemljišča v našem okolju, so ta pokupljena strani ljudi, ki imajo status kmeta in denar, pa niso kmetje, ne pridelujejo hrane. Sistem omogoča to vrstno nakupovanje zemlje. Smo tudi člani zadruge. Pa vendar, kljub vsem ponudbam naših izdelkov v zadruge, naši izdelki so predragi, da bi jih uvrstili v kmečki kotiček. Ker pač želimo, da za svoje izdelke iztržimo ceno, ki je pošteno, s katero lahko živimo in bomo živeli pošteno tudi, ko bomo v pokoju. Ne? Tega se zelo premalo zavedamo, ne? V tem smislu. Bili smo v eni prvih, ki smo pravzaprav spodbudili to, da bi šli tudi v velike sisteme. Bili smo eni prvih, ki smo bili v Mercatorju in tudi poskušali izpogajati neke pogoje za druge kmete, ki bi v bistvu dali možnost, da se kmetje vključijo in so na nek način vaba za kupce v Mercator in se dogovarjali o nekih, bom rekla, normalnih maržah, ki pa so jih v zadnjih letih tako povečali, da smo tudi izstopili. Ne? Smo zelo, bom rekla, vseh teh letih, tisto, kar se nam zdi zelo problematično je, da smo morali vse znanje, ki smo ga potrebovali za to vrstno proizvodnjo, iskati pravzaprav v tujini. Kajti, nažalost, Kmetijsko-gozdarska zbornica, tako kot je, ima premalo strokovnjakov za pomoč v smer, katero je v bistvu strateški načrt gre, in premalo znanja. Zdaj pa, da bom mogoče, da ne bom predolga, samo še nekaj na globalni ravni. Ne. Zdaj, veliko se govori o tej strategiji od vil do vilic. Ena od zadev, o kateri se ta trenutek odvija razprava v Evropski komisiji, je tako imenovano označevanje proizvodov na prvi strani, kjer naj bi se navajale hranilne vrednosti in tako naprej. In ta trenutek se odloča, na kakšen način naj bi se označevali posebej izdelki, ki naj bi bili na nek način škodljivi zdravju. Ne? Mi smo v sektorju mleka. Ne? Sir, mi vsi vemo, da mlečni izdelki imajo veliko maščobe noter, ki je v bistvu avtomatsko na zatožni klopi. Brez upoštevanja vseh ostalih vidikov, kadar v bistvu govorimo o maščobi, ki je v nekem kompleksu z drugimi stvarmi, ki ena na drugega vplivajo. Pa vendar se zna zgoditi, da bodo naši izdelki, če ne bomo pozorni, tukaj apeliram tudi na potrošnike in na stroko, se znašli na tem seznamu, okarakterizirani z nekimi črnimi ali pa rdečimi pikami. Ne? Ob tem pa vemo, da ta trenutek
se industrija želi izogniti tem črnim pikam na način, da odzeta maščoba, ki prinaša okus in teksturo siru, razmišljajo o tem, da je nadomestijo z nekaterimi drugimi snovmi. Jaz se bojim, da smo pred novo, jaz bom temu rekla, afero margarina. In vsi vemo, o čem govorimo. Hvala. Hvala, gospod Orešnik. Gospod Marjan. Hvala lepa. Spoštovani, na današnji dan pred 29 leti je pred vlado in parlamentom bilo približno 1500 kmetov. Ker se pač ni dalo zmeniti drugače. Lejte, teh 310 milijonov jih ne bi bilo, in to ve minister in ve vsi, če na dan 9. december letošnjega leta, v četrtek, ne bi bili pripravljeni traktori pred nekaj mejnimi prehodi in v Ljubljani. In ko je to vedel minister in je vedel predsednik vlade, so se lahko zmenili za 310 milijonov. Jaz dajem priznanje vodstvu zbornice, ko se je borilo za to, da smo tistih 380 milijonov izglasovali takrat. Ampak vlade, ta zadnja vlada, ki je bila kmečko obarvana in je razumela, je bila 96.200 s Cirilom Smrkoljem. Od takrat naprej so proti kmečke, leve in desne. Veste, to, da moraš izsiliti s traktori, zato da v času, ko se milijarde delijo, ko se samo na odseku Velenje Šentrupert bo uničilo več kot 100 hektarov najboljše zemlje, preplačalo za več kot 120 milijonov, ker so šli v najslabšo možno varianto, ulovili edini hrib, ki je na tej trasi, uničujejo to. V tem času dovoliti, da se tako fehta za dejavnost, ki je temeljna, kot ste povedali vsaka čas profesori in drugi, kako pomembna je prehranska varnost, kaj se zgodi za COVID-a in tako naprej. In je nesprejemljivo, in je treba povedati, nesprejemljivo je, da se vlada tako obnaša, tudi sedanja, in prejšnja, in predprejšnja. Nesprejemljivo. In kot je prav, da profesori in drugi poveste, kaj je treba narediti, je prav, da vodstvo zbornice pa zadružne zveze naredi še kaj več. In jaz verjam, da se prizadevate za dobro, ampak mi ne moramo govoriti kot za šankom. To so edine organizacije, tukaj so, tretjih ni. V tem trenutku tisoče kmetij propada v naslednjem mandatu, malih in srednjih, ki imajo pogoje za to, da bi ob normalni kmetijski politiki lahko zagotavljali delovno mesto mlademu prevzemniku, bi lahko zagotavljali povečanje samopreskrbe in prehranske varnosti, in bodo propadle. In te prehranske varnosti ne bo. In če je res, da nekje v nižini ni tak problem, ker se pač združujejo te kmetije, ker so polja, morate vedeti, kaj je, kot ste prej povedali, v hribovsko-višinskem področju, ko cele vasi, cela področja, ko se spraznijo, so tam divji prašiči, prej smo govorili, ne, če ni njiv niti divjih prašičev, ni medvedi, volkovi in tako naprej, nepovratno zgubljeno. Nepovratno zgubljeno. Lejte, jaz mislim, da je pomembno, in mimo grede, odločno podpiram za vpis v ustavo, ki vemo, da bo samo črka na papirju, če ne bo trdne odločenosti, da se pove tej vladi, prejšnji in prihodnji vladi, ne pristanemo na to. Ne pristanemo na to. Kdo so ti ministri, predsedniki vlad, ki si jemljajo pravico, da zdaj, ko delijo milijarde, propadajo kmetije, se uničuje podeželje, ob tem, ko takrat, ko bo pa treba vračati te milijarde, ki se zdaj delijo, jih bo kdo vračal? Tisti, ki plačujejo davke, kmeti, obrtniki in podjetniki, nihče drug. Jaz vas pozivam, da skupaj nastopite in dvignite glas in poveda, da je to nesprejemljivo, kar se počenja tudi ta trenutek. In mimo grede, jaz sicer podpiram to vlado, podpiram pozitivna prizadevanja, podpiram pozitivne ideje opozicije. Ampak je treba, če mene vprašate, od teh 310 milijonov, v naslednjem mandatnem obdobju. A veste, koliko je to? Po mojem, med 10% in 15% tega, kar rabimo. Če hočemo prilagoditi kmetije, pogledajte, kje se prideluje zdaj meso. In če veste, da čez 5 let praktično navezani reji ne boš več mogel normalno prodajati ne mleka, ne mesa, in če je logično, da je nemogoče, da bi kmetje to sami prilagali oziroma se preusmerjali,
je normalno, da je možno to samo z dodatnimi sredstvi, seveda in boljšo organiziranostjo. Ciril Smrkolj je izračunal, da povprečno v zadnjih 20 letih se je pri živilskih proizvodih in pri lesu povprečno 500 milijonov zgubilo na leto. 10 milijard. In ker teh 10 milijard v primerjavi z drugimi evropskimi državami ni, seveda jih ti ne moreš uložiti niti v preusmeritev, niti v širitev, niti do povečvajne, niti v konkuriranje za plačilo zemljišč, ko pridejo pač odvetniki in drugi, vsaka, boh požegnaj, da fajn zaslužijo, da lahko kupujejo. Ampak to kmetijsko politiko, veste, se nam ne določa Brusel te politike. Lejte, to, da danes vsaka čas Sevničanom, ki ste pokazali primer, kako se da hrano daje čolem vrtim, donče nekateri še vedno mislijo, da zaradi Evropske unije se ne da polno samo preskrbo narediti. Vsak dan bi morali imeti slovenski zajtrk. Ampak kakšne razpise za javna naročila? Ti razpisi so zavestno narejeni tako, da se kmet nadaleč obrne, preden bo šel v te razpise delati. In jaz mislim, da je cilj, povem zelo odkrito, mi bomo prevzeli ministrstvo v naslednji vladi, prevzeli bomo še nekaj ministrov, nagnali bomo veliko birokratov na različnih ustanovah, vsi, ki so pripravljeni delati, bomo povabili zraven, leve, desne, kakršne koli, zato da še pravočasno preprečimo, da nam nepovratno propade kmetijstvo in, če se resna kriza zgodi, bo milijon Slovencev lačnih in tega ne smemo dovoliti. Hvala lepa. Hvala tudi tebi, Marjan. O, mislim, da je še Irena, Irena Rotak, ne? Ja. A je še kdo? Ja, ok. Imam prezentacijo, ali ja? So mi naložili prezentacijo, ali niso? Očitno, mi niso. Je? Ne. Ne. Se ne poslala. Tole, ja. Spodi, spodi. Tukaj, ja. Tukaj, ja. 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 Potem mi jo pa niste. Potem mu podal noter. A je lahko vam jaz noter? Ja, ja, bom ti dal tebi, ja. Ja, se bomo končali. Še, še dva razpravljavca. 5 minut. Ja, tema je zanimiva in tudi dosti smo dan slišali v prispevkih, pa tudi v razpravi. Poslovnika? Časovnice, ja. Ja, se strinjam. Vendar nekateri so imeli zanimive teme, jih je bilo kar treba poslušati, pa tudi bi še poslušal. Opozorila, predlogi so na mestu, jaz upam, da bomo potem, če lahko zdaj v tem mestnem času, no, izvolite. Kar izvolite. Lepo pozdravljeni, prihajam iz od spodaj navzgor, glas ljudstva. Mi smo že leta 2006 začeli govoriti o prehranski samooskrbi in nekako povezali prosto mi sveče svobodomiselni ljudi, ki jim je mar za prihodnost in se začeli prizadevati za samooskrbo in za semena. Tako da smo ugotovili, da smo najprej začeli gospod Zadružne zveze pa kmetijske zadruge, če še lahko sam minutko počaka, tam zelo hitro. Ja, potem je bilo pa fino, če bi samo odgovarjali na tiste pobude, ko jih vam pošiljamo pisno. Ok. V glavnem vsakem primeru smo... Se zahvaljujem. Vem. Prekoračili smo čas. Kar, izvolite. V vsakem primeru ljudstvo si prizadeva in ne želi biti v naši lepi državi lačno. Zato smo se skupaj organizirali, začeli ohranjevati semena, ugotavljali smo, da samo ljudstvo ni dovolj, začeli smo se povezovati z inštitucijami in skupaj z strokovnjaki pišemo pobude na ministrstva, delamo okrogle mize, delamo prenos znanja s teorijo v prakso tudi na Pomurskem sejmu, sodelujemo vsako vlado z vsakim ministrstvom, ki je, naj že vsi poznajo in nimejo nas najbolj radi, zato ker smo zelo vztrajni in tudi smo 2 leti vztrajali na tem, da se bi prinesel tudi seminarski center Ptuj na državo. V vsakem primeru smo zbirali tudi semena za kis, iz tega se ni nič kaj zgodilo, tako da se
prizadevamo spodbuditi in aktivirati ljudstvo od spodaj navzgor. Izzivi prihodnosti, to smo že povedali, zakaj se gre. 820 milijonov lačnih ljudi imamo na svetu in da se to ne more nam zgoditi v Sloveniji, je milo rečeno zelo neresnično razmišljanje. Živimo v raju, ampak ali bo res ne bomo lačni? Ugotovili smo, da ta nenehna rast in razvoj ni edino merilo napredka. Ugotovili smo, da imamo cirka 50 kvadratnih metrov površina prebivalca po 800 kvadratnih metrov površin in ugotovili smo, da dejansko naši predniki so se znali preživeti na tem koškem raju, ampak se bomo znali mi, je pa vprašanje. Brez semenne hrane, kot sem že omenila, smo se dve leti prizadevali, da bi ostal Ptujski seminarski center v rokah, ampak to ni, to je samo en mali košček. Ne? Zdaj gre za to, da ta Ptujski seminarski center semena imamo, žlahni tudi, če bo v lasti države, ampak če to ne bo spodbudila država, pospeševalci kmetijsko-gozdarske zbornice, če ne bo v zadružni zvezi Slovenije v kmetijskih trgovinah, ko tako govorimo, zato sem prosila gospoda, če bi še ostal minuto, če bi ne bo v njihovih trgovinah, ko imajo 80 kmetijskih zadrug, pa v njihovih trgovinah ni slovenske hrane, niti za njihove člane. Mislim, to človek ne more razumeti. In tu prodajamo semena tujih korporacij, tiste, ko dajo večje provizije in tiste, ki pospešuje, ki dejansko plačajo pospeševalce. In to je najbolj grozno. Včasih je nevesta dobila za balo najboljša semena in kje smo zdaj prišli. In tudi strategijo od vil do vilic moramo spremeniti, od semena do krožnika je potrebno. Ker govorimo od vil do vilic, je to, da bomo mi tako kot sedaj uvažali tujo koruzo in začeli saditi, podpirali korporacije in do vilic povzdigovali živino rejo. Prihajam iz področja, kjer smo na treh kilometrih naredili tri hleve po 100 za sto živali, veste, o katerem kraju govorim, v Savinjski dolini, in vsak od tistih hlev je stal 1 milijon. Povejte mi, kdaj, katera generacija bo ta milijon tega hleva odplačala, če bi lahko mi eden to povedal. V glavnem, če ne bomo to spremenili, tudi prehranske varnosti ne bo. Katero kmetijstvo nas bo nahranilo? Vsem odločevalcem apeliram, žal, nobenega ni tu, ne? Ampak dejansko, če bomo mi tudi v tej skupni kmetijski politiki ne bomo ločili med intenzivnim kmetijstvom, ki potrebuje visoke vhodne stroške in si ga lahko privoši le malo kdo, in sonaravnim kmetijstvom pa vse uporabili iste vatle, nobeden od tega nihče ne bo imel. Moramo si prizadevati za nove tehnologije, ki so že v svetu znane, okupani rastlinjaki, podnebne spremembe so tu, za permakulturo, za sonaravno kmetijstvo, kajti naši dedki in babice so preživeli tukaj tisočletja in če ne bomo mi tako delali, mi tudi ne bomo. Kako do prehranske varnosti? Kot smo rekli, pišemo pobude. Mi predlagamo in tudi pišemo in tudi lahko več preberete na www.ekoci.si. Vse pobude naredili smo celoten plan, kako to narediti. Mi od Prekmurja do Primorske bi lahko naredili plansko gospodarstvo, tako rekoč, kmetijsko-gozdarske zbornice, tako kot včasih se je vedlo, da kmetijski svetovalec je tisti, ki svetuje kmeto in mu reče, aha, tole pa tole imaš ti možnosti, tole posej in potem mu pomaga preko zadrug prodati. Evo, pogledajte, in na tak način bi mi to lahko naredili, naredili bi državni plan in po pokrajinah in zagotovili preskrbo na tak način. Spodbuditi treba vrtičkarstvo. Poglejte primer Rusov, v ruskih dačah se 40% hrane pridela in to je znani podatek in mi vrtičkari dejansko, mi z svojimi aktivnosti, Sanja Lončar in mi nevladniki smo uspeli spodbuditi vrtičkarstvo, kmetov pa dejansko to ni v naši moči, ker stopnice je potreba od zgore na vzdolj pometati. To pa ni interesa. In v času, ko prihajamo, ko bo toliko, ja bom samo še en tole povem do kraja,
ko je toliko ljudi brezposelnih, v roku 3 let bo vsak tretji človek brez službe, bi lahko živeli po deželje, ministrstvo za delo, ministrstvo za kmetijstvo, človek ne naredi poslovni načrt, mora bi narediti sklad kmetijskih zemljišč oziroma opuščenih kmetij, pa ne v tej sestavi, ampak da človeku, ki ima poslovni načrt, vizijo za gonska sredstva in ne iz tega nekaj naredi. Še to, kar bi pa lahko naredili, in prosim tudi vas, da apelirate, v Sloveniji je ogromno znanja, fakultete, vsi živi, tisoče projektov imamo, ampak v Sloveniji vedno znova Ameriko odkrivamo v navednicah. Ne moramo narediti ene info točke, kjer bi bili vsi projekti gor navedeni. In ta prenos znanja bi bil te pravi, da bi ljudi sploh vedeli, kako se tega lotiti. Poleg tega imamo zelo uspešnih kmetov veliko, zakaj ne bi mogle biti te mentorske kmetije vključene v prenos znanja. Potrebno je spodbuditi biokrožno gospodarstvo, kajti na začetku moramo vedeti, kaj bomo naredili z odpadki. Dali smo tudi pobudo, da je Slovenija ekocona Evrope, to smo zamudili, minister tudi ni bil za to, da bi v času predsedovanja to razglasili, tako je bil kot svetovni dan čebel, to bi dal dodano vrednost kmetijskim pridelkom in bi lahko prodajali po višji ceni. In spodbuditi lokalne skupnosti v okviru sobivanjskih pa samooskrbnih skupnosti in če se prilagodimo na podnebne spremembe, ki nas čakajo, ekotržnice pa izmenjavo lokalne hrane pred vsak gasilski dom, ki jih imamo 1560 po Sloveniji. Pogumno naprej, naši predniki so se znali preživeti ali smo znali tudi mi. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Gospa, morate pridolžiti snemanja. Ja, pa res nekratko. Potem pa še Ciril Smrkolj, pa bomo zaključili. Dobar dan, moje ime je Mateja Rotar, sem prav tako iz civilne inicijative. Jaz se bojim, da mi prepričujemo že prepričane, ker ti, ki smo tlele zdaj ostali, se vsi zelo dobro zavedamo, kje smo in kaki časi nas čakajo, mogoče zdaj vemo še bolj. Jaz moram reči, da sem prijetno presenečena, da nas je v bistvu toliko, ki dejansko vemo, kje smo ljudje, ki imate mogoče še večjo moč, kot imamo mi civilne inicijative in imate možnost odločanja. Bi pa jaz naredila en tak plastičen primer, kje je v bistvu problem, ki ga nihče še ni naslovil. To je v bistvu en vidik, o katerem se ne pogovarjamo in tudi vi, gospod Varuh, ki ste naredili take zanimive raziskave, jaz sem gotovila, da v teh raziskavah niste vprašali, kakvo vlogo ima pa država. Kako država vpliva na celotno ta izračun in prehransko varnost. Dajmo narediti en tak plastičen primer. Recimo, da imamo Aleša in Nino, dva mlada nadobudneža, ki ste se odločili, da bi rada preživela na kmetiji. Vse, a ne? Pa rečemo, da si ona dva zaslužita kot neka začetnika, pa da te zdaj nekaj delala, a ne? Pa da lahko normalno preživita, približno 1500 evrov na mesec neto, a ne? Zdaj pa mi vsi vemo, če smo na kmetiji, pa tudi, če imaš vrtičkarstvo, karkoli, a ne, se greš, pač neka osnovna sredstva, pa vse to rabiš, pa zagonski kapital, pa dajmo zdaj zaradi manjšega ali pa lažjega izračuna si zamisliti, da pač vse to odmislimo, da govorimo samo o strošku plače. A ne? Se pravi, Jurja pa polno osebo, to je nekaj takega, da človek nekako pride čez mesec, mislim, da se tle strinjamo. Ne? In kaj to pomeni, če mi naredimo en običajni izračun plače? Bruto strošek za delodajalca je 2900 evrov. Tu nisem vključila malice, regresa in prevoza na delo. Recimo, da prevoza ni, ker ona dva tam živita, a ne? Če dam zraven še regres, pa približno 200 evrov za malico na mesec, a ne? Je to 3200 evrov na mesec, je strošek plač za eno osebo. Zdaj pa rečemo, sta dve osebi in to damo na 12 mesecev, je to 76800 evrov. Jaz to nam pa odziračunam, tako da si lažje predstavljamo. Ne? In recimo, da sta se ona dva odločila, da boste imela kokoši.
To je najbolj enostavno. Ne? Trenutna tržna cena za odkup jajc, glede na podatke, ki sem jih našla na uradni spletni strani Vlade Republike Slovenije, je 11 evrov za 100 kosov. Kar pomeni, da vsi, ko se ukvarjamo s kmetijstvom, če imamo srečo, ena kura znese eno jajco na dan, ne? Tako približno. Ne? Če se gremo prosto rejo, kar se bomo, če kar nimamo denarja za neke velike hale, ker smo začela, ne? Pa ker je v naši strategiji, da se gremo živali prijazno kmetijstvo, ne? Kar je edino pravilno, proste reje zahteva 10 kvadratnih metrov za kokoš, kar mislim, da si vsaka kura zasluži 10 kvadratnih metrov. Ne? Kar pomeni, da rabimo za to, ko zračunamo samo stroške plače, a ne, 1913 kokoši, da si pokrijamo plačo, ki bo Stanina in Aleš dobila na mesec 1500 evrov neto. In 2 hektarja. Ja. Tako približno kaže ta izračun. Tu nisem dala vseh teh osnovnih stroškov in tako naprej. Zdaj, ta kalkulacija se spremeni, a ne, če ona dva nista zaposlena in ne prodajate trgovcu 15 evrov za 100 kosov. A ne. Zdaj pa vsi želimo imeti penzijo, a ne? Se pravi, tega ne bomo si črtali. Je pa vprašanje, če so vsi ti davki, ki jih bo to nada plačala samo na plačo, kaj šele davek na dodano vrednost, dohodnina, trošarine, investicije takšne in drugačne. Bog ne daj, da se odločite za razpis, a ne, ker to je spet poseben strošek, ki mimo grede morate sfinancirati vse, pa šele potem dobite denar, pa še to po naših izkušnjah ve, ko si jo čakaš malo dlje, ko kar rečejo, da boš dobil denar, sploh v teh koronskih časih je pa to še slabše. A ne. Je to kar problem, ne? Kako se bodo mladi odločali za to. In jaz osebno bom dala zdaj en tak zelo, zelo drzen predlog z namenom, da se najdemo na pol poti. In to je, da hrana kot primarna dobrina, voda kot primarna dobrina in ljudje, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, bi mogli imeti minimalne prispevke in vse to ne sme biti obdavčeno. Ker to je povezano z našo prehransko varnostjo. Ja. Mi smo vsi nekaj let nazaj, ko se je Slovenija osamosvojila, glasovali za Slovenijo, ki nam omogoča dostojno življenje in svobodo. Trenutno nimamo nič izmed tega. In to si moramo dati roko na srce. Jaz bi na tej točki dala par predlogov, na kar bi bilo dobro, da se sredotočimo, bom zelo kratka. Ja. Eno je medresorsko sodelovanje. Vem, da ukinitev davkov ali pa vsaj bistveno zmanjšanje davkov je velik podvig in mi moramo narediti našo državo bolj racionalno pri svojem zapravljanju. A ne? Poskrbeti moramo za kratke preskrbne verige, se pravi, da gre res od proizvajalca do potrošnika. Poskrbeti moramo za biokrožno gospodarstvo. To vključuje tudi embalažo in reciklažo, zato ker tega je ogromno, sploh v času korone. Permakultura, mnogonamenstvost, menim, da se mora država nujno osredotočiti na pospeševanje pridelava zelenjave, sadja in ljudi preusmeriti v vegetarijanstvo in veganstvo, kot je gospod profesor prej pokazal, resurse uporabljamo samo za to, da dobimo kilo govedine, ki jo poješ v treh minutah. A ne? To pa še ena zadeva, ki tudi ni bila omenjena, geoinženiring. Geoinženiring je velik problem, ne samo v Sloveniji, ampak po celem svetu. Slovenija je edina, ki o tem javno ne govori. Vsi, ki govorimo o tem, veljamo za teoretike zarote, ima pa to zelo, zelo velik vpliv na vso to prehransko vrigo. Torej, na konc koncu, jaz pozdravljam take razprave, ne jih bo čim več, ampak
Rabimo ljudi, ki bodo z veseljem parili za kramp in lopato, ki bodo primerno plačeni, bo lahko se preživelo tega, kar trenutni sistem ne omogoča. Ne pozabimo, delamo vse to za Aleša in Nino, za Jožico in Mihata. Hvala tudi vam za vaš prispevek. No, še zadnjega vabim ministra Cirila Smrkolja v letih 96-2000. Jaz mislim, da takrat smo za slovensko kmetijstvo, pa ne zdaj, sem bil tudi jaz takrat poslanec, največ naredili. Odi kot, odi denarja, ki smo preskrbeli in še bilo vse. Minister, izvoli. Stavi. Lep pozdrav vsem. Res pozdravljam sam po svet, idejo. Tudi vse razprave so bile zame nekako en tak čudovit občutek današnjega dne, ker vsak od vas je v tem delu povedal mrsikaj resnice, katero mi v Sloveniji že pozabljamo. Ne? Me pa ta posvet spominja na en posvet Zadružne zveze Slovenije, škoda, ker ni direktorja, ali predsednika, pardon. Leta 88 sem bil v predsedstvu predsedujoči in sem tako mimogrede dnevni red spremenil. Tovariš popit je vstal in šel. Rekel sem pa tako, dosti tega, enkrat bomo začeli obratno. Ta prvo bojo govorili kmetje, zadružniki, potem stroka in na konc politika. Vstal je in šel, vam resno povem. No, in tu je skoraj isto. In res, treba je nekako načeti dialog, tudi če je že konc sveta tukaj, ne? Ker ob koncu sveta bo še bolj pomemben dialog, no, vam razumem, vam povem. In treba je res pripeljati v ta prostor in podpiram vašo pobudo državnega sveta. Predsednika države, predsednika vlade, škofa, ene in druge in tretje vere, ljudi tudi iz Evropske unije, Bogovič, da začenjajo razumeti, da ta mala država Slovenija ne more biti nekako v merilu nekih mega držav, pa mega multinacionalk in tega in unga. Nekaj, jaz sem 8 let živel v Braziliji, multinacionalka, lepote prosim, uničila je podeželje, uničila je kmeta, tam je samo neke monokulture, ki so tržno zanimive in konc debate. Kmet je revež, tisti delavc je revež. Zakaj je recimo sistem poštene trgovine po svetu nekako nastopa, Angleži so najbolj. Oni so v teh kolonijah tako ljudi izkoriščali, da so rekli, madonca, te moramo pa še malo ustaviti stvari. In mi moramo res priti do tega, če želimo kot država se razvijati, obstajati, da smo pošteni do vseh. Brez poštenih odnosov v reproverigi, pa ne tako poštenih, da eden na televiziji tako trobi, drug pa tako trobi. Ne, sedmo se skupaj, pa se zmenimo. Če jaz gospod Mariču lahko poslušam, jaz bi še denarnico dal, to, ki je hudo trgovcem. Ne? Veste, ja, pač je tako. Ne, jaz bi dal celo kaj noter, kakšen račun bi pustil. No. Veste, in tukaj je treba začeti drugače razmišljati. Ne moramo mi, tudi to, kaj smo mi lahko, pa nismo. Mi smo takrat imeli škarje in platno. Država je določala ceno mleka, eno, drugo, tretje. Tudi eden rekel, je pa davki, vse se ne da. Vse se da na davki. Mi, spomnite se, jaz sem bil na zbornici tudi nekaj časa predsednik, smo se borili za ministrstvo za finance, da niso več obdavčali ukrepov OMD-ja. Da niso šli te ukrepi v dohodnino. En cel kup stvari imamo. Veste, je to zanimivo. Govorimo o 380 milijonih, pa na letni ravni 350 milijonih, pa 500 milijonih. Ampak na koncu pa prijemnik iz dohodninske osnove plača tok in to. Ja. Mrsi kaj se da in mi ramo se vsest, si tako odkrito povedati stvari,
vsak iz svoje funkcije in potem pride do tega, da bomo v skladu z rimsko pogodbo, prvi člen je zagotavlja ustrezen socialni standard slovenski, jaz pravim, kmečki družini, ali pa zaten, da bomo zagotavljali varno in kvalitetno hrano potrošnikov. Vmesto še dva, tri je pomembne. In tem je naša naloga tih pred koncem sveta. Srečne praznike, zdravja vam želim. Okay. Hvala tudi tebi, Ciril. Noče še dva stavka, dovolite, da sem bom to še prebrat po revizijsko poročilo zagotavljanje prehranske varnosti s pomočjo prehranske samooskrbe. Je dokaj dobro, pogledajte ga na spletu. Naj vas na koncu obvestim, da bo posnetek današnjega posveta na voljo na spletni strani državnega sveta, prav tako pa si ga bo mogoče ogledati na spletni strani STV Skledar. Če bi kdo od predavateljev želel svoj prispevek objaviti na spletnih straneh državnega sveta, vas prosim, da nam ga posredujete. Posvet o vključitvi pravice do prehranske varnosti ustavo in glede prispevkov razprave še dodatno osvetljiv težavo za slovensko samooskrbo. Kmetovanje je vse v večjih težavah, to vidimo, prispevki so bili zanimivi. Veliko je bilo pozoril, veliko zahtev, veliko pobud, predlogov. Hvala vam, da ste nas podprli, se strinjate z predlogom vpisu ustavo. Naš predlog je zdaj malo drugačen, država je dolžna zagotavljati prehransko varnost, vendar vse te razprave bomo potem v Komisiji za kmetijsko državnega sveta potem o tem razpravljali in sprejeli do zaključke, ki bomo potem tudi posredovali v državni svet, ker bo na zasedanju to podprto ali pa ne. Veste pa, da mi ne moramo to, mi bomo potem podali v državni zbor, ki bo državni zbor lahko tu sprejemal. Še enkrat hvala, vesel sem bil, da je bil z nami gospod Bogovič, da bo prisluhnil tem priporočilom in predlogom, ko se sprejemajo nove direktive, ki nekako postavljajo še večje ovire za slovensko kmetovanje. Treba bo malo te stvari dati nazaj, ker drugače bomo lačni v Evropi. Jaz, ko še bod rečem, malo hudomušno, da Evropa postaja že malo dekadentna. Še enkrat vam vsem hvala, posebno pa vsem, ki ste razpravljali, ki ste imeli referate in tudi naši službi, ki nam je to omogočila in pripravila. Hvala.